Aleš, zdravo. Zdravo. Avtor, glavni protagonist AIQ metode. Dajmo za začetek malo sploh, ker pač kar nekaj gledalcev ne ve, ne pozna AIQ metode. Kaj je AIQ metoda? Na kratko rečeno, AIQ metoda se ukvarja s tem, da uči ali pa mogoče, da se oseba nauči potrebno, da zmanjša količino kroničnih težav, stanj, bolezni ali pa problemov v svojem življenju, v prihodnosti. To je čisto na kratko. V bistvu pa, kaj mogoče je, da z kombinacijo razlage pa AIQ vaj se poveča vpliv telesa na delovanje zavesti. To pomeni, da se oseba bolj zaveda, kakšno ima telo, kaj se v telesu dogaja in posledično se tudi bolj zaveda, na kak način okolica vpliva na njegovo telo in na njega. In s tem zmanjšuje to, kar rečemo pri AIQ-ju senzorna motorna amnezija, kar pomeni, da je senzorno zavedanje telesa popačeno ali potlačeno in seveda tudi, da motorno delovanje zavesti na telo in s tem vpliv na gibanje telesa pa na naša dejanja ni nujno spontano, ni nujno avtentično ali pa sproščeno. Na kratko. Za metodo sta si skupaj ženo zamislila, ne? Oziroma sta skupaj ženo začela graditi. Ne? To me je zanimivo, zaradi tega, ker je potem tudi odnos zelo integralen del metode. Kako mogoče je ta štart potekal? Začel je tako, da imel sem trgovino s kolesi, pa servis, in pa tam 2008 so se začeli problemi z išiasom na levi strani, močna bolečina v levi ritnici, v levem stegnu, na levi strani medenice. Mislil sem, da je lev kolk, obraba kolka, podobne stvari. Kljub temu, da sem zelo velik kolesaril, tam 9, 10, 11 tisoč na leto, imel še trgovino, delal 12, 13, 16 ur na dan, v sezoni pozimi manj. Pa sem mi svetoval, da ne se premaknem iz kolesarstva v dvigovanje uteži, ker mi manjka mišične mase, sploh zgornji del telesa je bil čisto nerazvit, oziroma je bil kolesarski, cestno-kolesarski. Pa sem pa šel na kettlebelle, pa na dvigovanje uteži, dvignil moč, postal tudi inštruktor tega, pa bile so sicer neke krajše prekinitve tega, ampak pa se je v bistvu začel vse skupaj še stopnjevati. Teda pa sem pa našel somatiko, klinično somatiko, ki je pač bila dost, ali pa bi rekel celo kontrastno drugačen pristop kot kolesarstvo pa dvigovanje uteži. In v tistem trenutku, ko sem videl, da to stretching ali pa raztezanje, pa dinamično raztezanje, pa jačanje mišic očitno ne pelje v pravo smer, sem probal pa to, ki je bilo čisto nekaj druga. In je bila razlika. Danes, ko gledam nazaj, se je živčni sistem umiril. Sem se seveda mogel tudi ustaviti, kar se tiče dejavnosti, in mi je bilo boljše. Teda sem pa šel se v bistvu hotel naučiti več o tem, kaj to klinična somatika je. Šel pa se učiti za učitelja klinične somatike. In pa tudi zaprl trgovino s kolesi pa servis in začel pač učiti somatiko, oziroma klinično somatiko. In pa skozi čas, skozi opazovanje, na kak način na ljudi vpliva, pa kje vpliva dobro, pa kje ne vpliva dobro, ali pa premalo vpliva, ali pa je preveč kratkotrajna. Je pa prišlo skozi vpliv žene, ki ima to, lahko rečem, dobro, čeprav dostikrat nadležno navado, da skozi sprašuje zakaj. In pa če ne dam neki logičen odgovor, ne neha spraševati zakaj. Torej imaš pa razmišljati, ne moreš ji reči sam, ja pač tako je. Sprijazen se s tem, da pač ko je, ker pa spet sprašal zakaj. In skozi to je pa šlo skozi leta v nadgradnjo klinične somatike, ki smo ji pa dodajali čustva
fiziko, zgodovino, matematiko, tudi arheologijo, geologijo, seveda so vse znanja iz različnih drugih področij, pa neurologijo, ne, vse skupaj so bile znanja iz drugih področij življenja, s katerimi sem pol lažje razložil, zakaj pride do neke kronične težave in zakaj jo ne moreš trajno pa dolgoročno urediti. Kaj se dogaja, zakaj se kar naprej vrača. Ali pa če že si dosti trmast, pa nek problem dovolj potlačiš, da zgine, da se pojavi kasneje na drugem mestu ali pa na istem mestu čez nekaj časa. Pa reče, da pač si šel ven iz remisije, da si spet nazaj dobil isti problem in to mi ni dal mira, pa tudi ženi ni dal mira, tako da smo pa v bistvu toliko dopolnila klinično somatiko, da smo jo pa začeli imenovati najprej AEKO klinična somatika, pa 2015 so v bistvu začela tudi z AEKO metodo, ki je pa danes v bistvu sicer izvira iz klinične somatike, je to že nekaj čist druga, bistveno bolj širše, pa bolj globoko področje, ki se pa vedno bolj seveda usmerja na medčloveške odnose in na neučinkovitost odnosov, ker počasi skozi delo spoznaš, da pač koliko ima nekdo kroničnih problemov, je v celoti odvisno od tega, kakšne ima odnose. In če je v odnosih kronično neučinkovit, pač ima kronične težave, eni imajo telesne, drugi imajo vedenjske, tretji imajo finančne, četrti imajo poslovne, eni imajo več tega, tako da se zdaj AEKO metoda vedno bolj usmerja na področje odnosov, tako odnosa do sebe, odnosa do partnerja ali pa partnerskega odnosa do otroka, nerojenega otroka, se pravi področje ustvarjanja okoliščin za primerno spočetje otroka, okolja, v katerem je nosečnost otroka, nosečnost matere z otrokom, kolikor je mogoče dobra, ki pa je seveda tudi vodi v večjo verjetnost dobrega ali pa zdravega poroda in zmanjšuje verjetnost neustreznega recimo prvih 2,5-3 let materinstva, ki otroku še ne dela leva možganska polovica, tako ko bi se šele razvija, ne? Teda takrat je otrok v bistvu del mame, pa tam pri 2,5 letih, ko začne pa leva delati, pa postaje vedno bolj z mamo. In tam se pa preklopimo na odnose med staršem in otrokom, pa je pa še zadnje področje odnosov, ko jih delimo, je pa kakšen odnos med odraslim otrokom, ki je že samostojen, pa njegovim staršem in v obratni smeri seveda, kak je odnos odraslega starša do odraslega otroka. Mene zanima to, ker preden sem se začel gledati za ta pogovor, sem mislil, da kronične težave pomeni kronično bolečino. Zdaj pravno v tem odgovoru je bilo skrito to, da kronične težave so vse vrste kroničnih težav, ne? In AEKO naslavlja vse možne. Ne? To me je zanimivo, ampak mene bolj zanima to, ker ljudje dosti krat se sploh ne zavedamo nekih svojih težav, niti čustev, ne? Kaj šele težav. Kako sploh prepoznati kronično težavo, kako zaznati, da si v eni težavi, ki jo moraš reševati? No, osnova je, da beseda kronično pomeni ponavljajoče, nič druga. Večinoma ljudi, ko sliši, da je nekaj kronično, tako je, pa nekaj slabega. Ampak kronično, če vi večkrat zadanete na loteriji, bi lahko rekli za vas, recimo za tebe, da si kronično uspešen v dobivanju denarja od Loterije Slovenije. In bi vsak rekel, to je pa dobro, ne? Tako da kronično samo po sebi ne pomeni nič druga, kot da se ponavlja. In ko bolj razumete delovanje živčnega sistema oziroma osrednjega živčnega sistema, sprav možganov, vidite, da je ta podzavesten del živčnega sistema primarno namenjen kroničnem ponavljanju določenih vzorcev vedenja ali pa delovanja, s katerimi ustvarja ravnovesje oziroma primerno homeostazo, da lahko celotno telo sploh deluje. Zdaj, če tvoj srčni utrip ni kronično urejen, imaš aritmijo, ali pa imaš lahko tahikardrijo, ali pa imaš ful prenizki utrip.
kak se pa človek počuti, ko mu skače utrip gor pa dol. Zelo slabo, zaskrbljeno, ne počuti se dobro, ker njegov ritem je preveč kreativen. Zdaj, kreativnost je nasprotje od kroničnosti, ne? Ali pa nepredvidljivosti nasprotje od kroničnosti. Zdaj, če gledamo delovanje živega organizma, mora biti dovolj kronično, da deluje. Ne? Teda tudi, če je odzunaj topel, da imamo mi isto temperaturo v telesu, kot če je odzunaj hladen. Zdaj, kako to zrihtati? Ne? Imamo cel kup teh kroničnih sistemov. In pa vidiš, da če ima oseba kronične težave, pomeni, da ponavlja neko delovanje, ki ni primerno ali pa ni učinkovito, in ga kljub temu, da ni učinkovito, pa ni primerno, kronično ponavlja, ker pač ne zna drugače odreagirati kot tako. Pač ne more drugače. In zdaj, seveda ena od vrst kroničnih težav so tudi kronične bolečine, in kronične bolečine so običajno tisti alarm ali pa opozorilna lučka na armaturi človeka, ki mu pove, da ima kronične težave, ker ima kronične bolečine. Seveda zdaj pa lahko te kronične bolečine rešuješ na različne načine. Danes je pač običajno ta, ker je tudi najhitrejši, da jih potlačiš ali pa da vzameš določene substance ali pa greš na določene posege, terapije, ki zmanjšajo sposobnost čutenja kronične bolečine, ali tako da vplivajo na delovanje živčnega sistema, pa ga umrtvičijo ali pa omejijo njegovo delovanje, da nekega problema, ki dejansko obstaja, ne čutiš več, ker kao si odklopil žico, ne? Ali pa imaš recimo posege, ki zmanjšajo sposobnost čutenja bolečine, ker zmanjšajo število receptorjev za bolečino ali pa na nek drug način spremenijo kemično ali pa funkcionalno delovanje telesa, da tisto energijo, ki jo drugače čutiš, kot pa opišeš kot bolečino, ne dobiš v možgane v taki jakosti, da bi se je zavedal. In ko vidiš, da je problem v kroničnem ponavljanju nekega neustreznega delovanja, pa razmišljaš, kako bi lahko to zdaj izrihtal, ostane samo v bistvu še ena pot, in to je, da v razumevanje dogajanja vklopiš svojo zavest. Ker zavesten del možganov je pa tisti, ki lahko razmišlja drugače od podzavesti. Podzavest niti ne razmišlja, ampak sam deluje po vzorcih, ki so bili pač v preteklosti ali prenešeni od staršev ali pa od drugih, od okolja, in jih ponavlja pač po potrebi. Zavest je pa taka, da lahko razmišlja pa izven te škatle. Ne. In pa je potrebno pridobiti zavest osebe, ki ima kronične težave, da razmišlja o svojem delovanju na drugačen način kot prej. In to je v bistvu tudi namen AEQ-ja, pa AEQ učiteljev, ki lahko z razlago dajo možnost stranki, da razvije drugačen model razmišljanja od obstoječega in potem določeno vedenje, določeno ponavljanje določenih dejanj, ki je kronično in je oseba na to tudi navajena, začne razumeti kot možno vzrok za kronične težave, ki jih ima. In pa seveda je treba pa povečati vpliv zavesti na to, da te stvari nehaš delati ali pa da spremeniš ali pa da jih zmanjšaš. Pa tukaj trčimo v senzorno-motorno amnezijo, ne? Ki ta pa ti onemogoča, da bi se spreminjal v vedenju. Ker realno, če gledamo tudi v preteklosti, sploh ko je bila krajša življenjska doba, kronične bolečine ali pa kronične bolezni niso bile nek veliki problem, zaradi tega, ker so imeli ljudje veliko več akutnih problemov. Lakota, infekcije, nalezljive bolezni, poškodbe, take ali drugačne smrti, kar pomeni, da niso niti mogli, dostikrat niso niti dočakali let, da bi lahko imeli kronične probleme s hrbtom, z išija, s kolki, te stvari, ki to može nekaj dati skozi. Ne. Danes seveda, ker pa tudi vse skupaj daljša življenjska doba, pa bistveno hitrejši način življenja, ki ljudi sili, da živijo bolj kot stroji, ker stroji so pač veliko bolj hitrejši pa bolj učinkoviti kot ljudje,
ljudje smo pa bolj kreativni, smo pa zaradi tega počasnejši. In zdaj recimo, tako kot mi živimo, je glavni problem ta, da nam tehnologija omogoča visoko hitrost delovanja z majhno verjetnostjo napake. Človek je pa tak, da hitrejš kot deluje, večja verjetnost napake. In zdaj, če hočeš danes pasati v ta sistem, se moraš vedeti čim bolj kot stroj. In če hočeš se vedeti čim bolj kot stroj, moraš pa izklopiti telo. Ker telo je pa nekaj, kar je čist nasprotje od stroja. Ker naše telo je živo. Če gledaš, kaj je osnovna karakteristika stroja ali pa naprave, je, da je neživa, ampak ko jo prižgemo, daje občutek, da živi, da deluje, da dela. Čeprav to ne pomeni, da je živa. Naš telo je pa pač tak, da je živ, dokler ne umre. In se pravi, telo nimamo možnosti vklapljati pa izklapljati. Po rojstvu se ga vklopi, oziroma po spočetju se vklopi, ko je smrt, se pa ugasne, se pravi konc. Kamero recimo pa lahko vklapljamo pa izklapljamo po mili volji, kot hočemo, dokler dela. In zdaj, če hočemo slediti tempu, ki ga omogoča tehnologija, je pa nujno skoraj, da zmanjšamo vpliv telesa na možgane in s tem si lahko predstavljamo, da smo kot stroji in potem lahko smo hitrejši, natančnejši, se manj zmotimo, ker oba, ti kot režiser veš, kaj se zgodi, če so čustva močnejša. Močnejša, ko so čustva, večja je verjetnost napake. Torej, čustvo je pa nekaj, kar recimo kamera ali pa pralni stroj nima. Torej, ker nima čustev, se manjkrat zmoti. To tako recimo poslušaš strokovnjake, ki se ukvarja, z investicijami ali pa kupovanjem delnic ali pa trgovanjem, ti skozi poudarjajo kaj. Pazite, da ne vpletate čustev v proces odločitve, ker če boste čustva noter pustili v vaše razmišljanje, kaj kupiti pa kdaj prodati, boste naredili napako. In seveda je pa tudi logično, razumno, da je bilo fajn in nujno, da si zmanjšal vpliv telesa na zavest, da si zmanjšal vpliv čustev na delovanje možganov in si pa delal manj napak. Sam si pa jasno cena, ki se pa za to plače, pa da si manj človek. In pa se začne tudi s kroničnimi bolečinami in kroničnimi težavami telo, začne gor trkati, halo, nisi stroj, ampak si človek, ki če zlorablja sebe, pač se pa ne rabimo čuditi, da zakaj so bolečine pa bolezni. In ta senzorno-motorna amnezija je v bistvu način, kako iz človeka narediš neke vrste hibrid, pol stroj, pol človek. In seveda, ko greš in ko pa to razumeš kot glavni vzrok za kronične težave, je smiselno skozi vaje pa skozi razlago zmanjševati to senzorno-motorno amnezijo, da se počutiš bolj živega. Sam problem je pa spet na drugi strani, da bolj ko si živ, več stvari ti pride do živega. In pa se ne moreš vesti kot stroj, da te stvari ne brigajo, da ne vidiš, da nimaš čustev, takih pozitivnih, negativnih. In seveda pa si pa razpet, kaj zdaj. Ali bom hiter pa učinkovit kot stroj, da bom lahko deloval v tej družbi, ki deluje kot stroj, veliki stroj, dobro namazan stroj, ali bom pa bil bolj živ, pa bom imel bolj globok čustven odnos z partnerjem, z otrokom, z sodelavci, za kar pa spet rabiš čas. In pa se to vse skupaj zakomplicira do te mere, da imamo danes pač eksplozijo kroničnih problemov take in drugačne vrste in da dejansko sploh na zahodu svet vodi leva možganska polovica, ki je pa pač samodestruktivno naravnana. To se mi zdi, da sploh ne smelo biti vprašanja pri tej odločitvi. Pa je. Bi se moral tako odločiti za biti bolj živ. Zaradi tega, ker nekako se mi zdi, da če živimo, je namen življenja, da živimo, ne da smo stroji. Ja, sam. Kaj pa je, kako se pa vsako življenje konča? Smrtjo. Smrtjo. Zdaj, če si živ, se tega zavedaš. Če pa deluješ kot stroj, ta kamera ne ve, kdaj bo živela.
lahko jutri pade po tleh, pa se razbije, pa boš pač težkega srca mogel odnesti tam v zbiralnik za elektronske odpadke in bo s tem umrla. Kaj boli. Čeprav kamere ne, ampak človeka pa, ne, zaradi tega, ker če razmišlja malo, tudi če si tisti polstroj, ne, je strah pred smrtjo močno prisoten. Ne. Sem pa srečal kar nekaj ljudi, ki so pa zelo živi, pa so sprejeli svojo minljivost, pa svojo smrt. Ne, in potem tudi bolj zaživijo, ko enkrat se zgodi ta preskok. Ne. Ja. Brez tega preskoka pa se mi zdi, da do tega, da zares živiš, sploh ne moreš priti. No. Mislim, tak nekak je po mojih izkušnjah stiki z ljudmi, z ene pa z druge strani. Ne. Ja, dejstvo, da si živ, pa da boš enkrat umrl, zahteva primerno čustveno zrelost. Ne. Pa še drugi veliki problem se tukaj pojavlja in to je, da kao opažam v praksi, da ljudje, ki nimajo otrok, zaradi takih ali drugačnih razlogov, starejši, ko so, bolj otopijo zaradi tega, ker se zavedajo, da ko bojo umrli, ne bo noben več nosil njihovo, recimo, kri, DNK, njihov spomin na njih naprej v prihodnost. Ne. In takih ljudi je pa danes vedno več. In pa seveda je logično, da pri takih tudi zelo močno opaziš, da so otopeli, da ne čutijo telesa zaradi tega, da jim je lažje preživeti še naprej x let, dokler gre. Tako da ta problem z živostjo pa neživostjo, kaj ti pride do živega pa kaj ti ne pride do živega, je danes izjemno velik, recimo še najbolj se vidi v športu, v vrhunskem športu, ker je pač prepričani ljudi, da ne smejo pokazati, da jim kaj pride do živega, čeprav so preobremenjeni preko vseh možnih človeških standardov, in seveda je pa tudi logično, zakaj je tukaj kroničnih poškodb pa težav, recimo pri športnikih, in da danes si pač že normalno rečejo, se poškodbe so sestavljen del športa, in ni za pričakovati, da bo vrhunski šport zdrav. Tudi je pa pol isti problem, tudi če si vrhunski v čemerkoli drugem. Ne moreš biti zdrav in vrhunski naenkrat, ker nimaš dovolj časa za vse skupaj. Ne? Ja, nekako je moja izkušnja, da se edini način, da malo bolj umirjeno živiš, da se malo umakneš iz tistega divjanja v družbi. Ne? Zaradi tega, ker če imaš projekt za projektom, se pač strošiš. In ne gre drugače, lahko delaš ti koliko hočeš metod pa meditacij pa gibanja, ne gre, se strošiš. Ne? Ja, sem pa se že zaskrbljeni, če si depresijo padel. Ne? Ja. Kaj pa da rekel. Prav, če se vrnemo na kronične težave, glavni razlog pri veliki večini, mogoče celo pri vseh ljudeh je, da kronične težave so posledica pomanjkanja časa. In pomanjkanje tega, da bi lahko svojo zavestjo dojel, da določeno kronično vedenje, ki ga imaš, ni okej. Težava pa, ki nastane, je, da se tega vedenja niti ne zavedaš, ker imaš senzorno amnezijo, ker si se mogel navaditi, da določeno vedenje ni dobro, ampak ni bilo mogoče drugače se vesti v določenem času, sploh ko si otrok, ker pač te starši usmerjajo, kaj je prav, pa kaj je narobe. Vemo pa recimo, da so moji, pa tvoji starši, pa tudi starši naših, recimo, ali pa ko smo mi starši svojih otrok, da smo bili, v bistvu, da smo živeli v obdobju, ko se je dvigovala materialna zrelost, dvigoval se standard, vedno več je bilo vsega. In takrat je bilo seveda, če si bil produktiven, če si bil priden, če si znal biti tiho, ne jamrati, ampak da si pač šel delati, da si bil bolj uspešen, da si bil bolj spoštovan. Ogromno strank imam, recimo, ki pa spoznajo, da so imeli odnos do staršev tak, da so starši imeli do njih pogojeno ljubezen, ki je bila vezana na pridnost. Če si bil priden ali v šoli, ali doma, ali na delavnici, ali na zemlji, pač karkoli že, je starš pokazal, da te ima rad, ne? Če pa nisi bil priden, te pa nima rad. Ne? In seveda, kar je spet logično tudi za razumeti te starše, zakaj so bili taki, ker so živeli po vojni, ker je bilo imperativno, da se zgradi nazaj infrastruktura, da se zagotovijo elektrika, voda, ceste, kanalizacija, hiše, in je bilo pridnost, je bila nujno potrebna vrednota, da so lahko ta nered pa to porušeno
okolje po vojni spravili v to, kar imamo danes, ker je pa v bistvu svet prerazvito. Ne. Tako da je pa tudi, ker danes doskrat recimo se pogovarja s kom, ki je recimo moja generacija, ki je star 50, 40, 50, 60, da ne razume teh mladih, da so tako serasti, da so tako mačkenega nekaj zaboli, pa ne more delati, pa je utrujen, pa dela 6 ur, pa ne more več, pa ko smo mi bili tukaj stari, mi smo delali noč in dan in ni noben sploh pomislil, da bi rekel, moram iti v bolniško, ker sem mal prehlajen, ali pa imam 38 vročino, kva bom, jaz šel na šiht, ne. Se mi nič zdravnik ne bi dal bolniške, to, ko se pogovarjaš, ne. Sem pa seveda vidiš pa, da to pretiravanje pri mladih danes mora imeti v preteklosti vzrok, je bilo pa pretiravanje na drugo stran, ne. Ker IQ v bistvu ni namenjen tem, da bi napovedovali prihodnost. Ker realno ne moreš napovedati, ker pa veš, kaj bo v prihodnosti. Ne? Lahko je že jutri. Američani nekaj podpišejo, pa Rusi pa pritisnejo na gumb, pa rakete letijo sem tam, pa nas ni več. Kaj medva veva, kaj bo. IQ v bistvu dela to, da bolj kot ti čutiš telo, bolj se začne zavedati, kaj vse je vplivalo na tvoje telo v preteklosti, da je danes tako, ko je, in pol razmišljaš, pa analiziraš, kaj se dogaja v preteklosti, in pol lahko vidiš, kak trend imaš. In pol ta trend je pa lahko napoveš prihodnost, kaka bo, če se ne bo nič spremenilo. In pol, če ti je tisto, kar ti je napovedano, ali pa kar vidiš všeč, rečeš, super, če bo tako šlo naprej, ne? Krasno. Hej, če pa, recimo, tako jaz, ko sem videl, da najprej sem bil v redu, delal sem tisto, kar sem rad delal, se pravi kolesa popravljal, pa kolesa prodajal. Kolesaril sem vedno več, sem bil vedno hitrejši, vedno boljši, vedno lažji se šel v hrib, pa vse. Rekel, hej, če bo šlo tako naprej, bo super, ne? Samo v enem trenutku je bilo vsega preveč. Ko so še otroci prišli, pa hiša, pa vedno več prometa, ker je takrat rastel čas tudi po 30% na let, ne, in te ne moreš. Ne. In pa seveda je začel telo kazati, opozarjati na kronične težave, ki seveda niso bile na telesni ravni, ampak so bile pa v odnosu do posla, v odnosu do partnerjeke, v odnosu do otrok, v odnosu do staršev, v odnosu do strank, odnosa strank do mene, partnerke do mene, otrok do mene, to je bilo vse, pa prije na taka velika in tak golaž. In pa v enem trenutku sem na telesni ravni začel čutiti, da nekaj ni v redu. Je bil išijas, ker danes išijas razumem čisto drugače kot takrat. Danes si vidiš, da išijas imajo ljudje, ki se nočejo ustaviti. Ali pa imaš dve variante. Ne? Če je po levi strani običajno pomeni, da telo ustavlja to osebo, da naj se že enkrat umiri, da bo, tako kot se rekel, greš v depresijo, oziroma lahko tudi rečeš v meditacijo, da se ustaviš, pa začneš razmišljati o tem, kaj se sploh dogaja. Če imaš recimo išijas po desni strani, je pa večja verjetnost, da te telo rine, da greš naprej, da si se pa zataknil nekje in si v neki firmi že recimo 10 let, pa sploh ne veš več, za kakaj hodiš, kad ti je brez veze delati, nimaš več nobenega izziva, nič novega se ne dogaja, zakrnel si, obstal si in bi mogel po zakonu časa iti naprej, ti pa stojiš in te pa po desni vleče, ne? In mene je po levi. In takrat bi mogel jaz recimo zaposliti, ne vem, 3 ljudi, če zdaj razmišljam za nazaj, ne? Zmanjšati to, da sem delal 12-14 ur na dan na 5 ali pa 6, iti ribe loviti, biti z otroci, biti s partnerko, iti malo okrog, zaživeti, ne? In bi pa tudi se zmanjšala preobremenjenost in bi pa lučka na moji armaturi ugasla, ne? Sam bilo je pa rečeno, da je še bolj, ne? Moraš še bolj stisniti, moraš pa še masirati se, da boš to bolečino naredil najprej še močnejšo, da bo pa bo pa šla dol, ker je to tudi v resnici bilo, ne. Ti si recimo, ko si se rolal po foam rollerju,
Imam še takega, še zdaj doma, da ga kdaj vidim, ki ima bodice take, da si to pregneto orang, ne, je bilo pa na pol ure v redu. Seveda takrat, ko si se valil, je bolel kanarc, ne, še bolj, pa je bilo pa dobro. Tako kot če ti je vroče, pa greš v savno, pa prideš ven nazaj, pa ti ni vroče. Čeprav je zunanja temperatura pa ista. In pol te kronične bolečine ti v bistvu skozi IQ začneš dojemati kot opozorilo, da pot, ki si jo narisal z preteklostjo pa z delovanjem v sedanjosti, ni optimalna in da če boš šel naprej po njej na isti način, da boš kronično deloval še naprej, brez da boš v to kroničnost dodajal nekaj zavestne kreativnosti, da bo sam slabš. In običajno pa seveda tudi je. Če pa se učiš IQ, pa začneš to razumeti, pa izvajam, izmešuješ senzorno-motorno amnezijo, postaješ pa bolj živ in bolj, ko si živ, več stvari ti pride do živega in lažje se spremeniš in nehaš biti na določenih področjih svojega življenja enako kroničen kot prej. In pa se ti smer tvojega življenja začne spreminjati. Lahko vplivaš na to, da življenje ali pospešiš, če si zaostajaš, ker imaš recimo ljudi, ki so pri 40 še doma, pri starših, ali pa recimo prej, ko sem se sem pelil, sem se ustavil pri eni hiši, ki me je GPS narobe odpeljal, pa mi je en prijazen moški, tam 35, 38 star, ko sem tam gledal, kje sem zdaj, ki mi je naslov sem dal prav, GPS me je pa odpeljal drugam. In je prišel, če mi lahko pomaga, in imel tak glas, kot da ga nekdo tako z dvema rokama za vrat držal. Prav slišal si, koliko se ne more se izraziti, ne more zarjoveti, ne more nekoga poslati nekam. In ko sem ga zaslišal, sem takoj vedel, da ta moški je v bistvu, da sam sebe drži za vrat ali pa da nekdo drug drži za vrat, zato da ne živi tako, kot bi mogel, glede na svoje leta. In seveda ta problem pol, če se ne uredi, se lahko spremeni v raka na grlu, ščitnica ima pa lahko težave, posedem na vretenca na vratu, glavoboli, piskanje v ušesih, parodontozo dobi, lahko granolome dobi. Mislim, cel kup problemov se bi razvil, ker ne sliši tega, kar govori. Ker njem je to normalen glas in tudi vsem, ki so okrog njega, se ne zdi to nič posebnega, ker se na to navadijo. Zdaj, če pa pride do recimo IQ učitelja, primerne stopnje, bo pa ta to takoj slišal in bo gruntal, kaj se je moglo zgoditi s tem človekom, da danes tako govori, ker nič ni slučajno, in pa ga bo lahko recimo skozi vaje vodil, da bo občutil, koliko ima napete mišice v vratu in sam sebe duši, pa bo lahko začel razmišljati, zakaj je tak, od kje to izvira, od njegovega odnosa mame do njega, očeta do njega, verjetno očeta. Da zdaj tudi živi doma še pri očetu, pa je oče, v bistvu, čeprav je oče zdaj verjetno star že 60, še zmeraj je gazda in sinu ne pusti, da bi po naravnih zakonih postal gospodar, in ga duši. In pa on piska okrog, ampak vsi ljudje reče, takšen je že skozi. In pa to se iz te kronične težave, ki danes mogoče za njega niti ni težava, ker je ne opas, se pa to lahko v 5-10 letih razvije v zelo težke bolezni. Sem pa bi pa rekli, pač ko je, kaj počeš, od nečesa moraš umreti, rečejo. Kaj so torej tisti vzroki, ker zdaj, jaz tako, ko sem bral IQ metodi, se mi zdi, da zelo dosti daješ na starše prednike, to, kar pride z nami. Zdaj, ko govoriva, pa je dosti neposredno okolje. Kaj je neka kombinacija vsega skupaj? Kaj je tisto, kar najbolj vpliva na nas in povzroča to zakrnjenost, kot pri tem gospodu, recimo, povzroča kronične bolečine, povzroča kronične težave? To, kar prenesemo, ali to, kar se nam dogaja v naših trenutnih situaciji? Vedno je, da to, kar se nam dogaja v trenutni situaciji, izvira iz preteklosti, ne more drugače biti. Tako, kot recimo smo mogli dolg let
ko so govorili o Sloveniji, tujci so vedno rekli Republika Slovenija, bivša Jugoslovanska republika. Ali pa danes, ko imaš, ko rečejo, da je bilo objavljeno na X-u, napišejo v oklepaju bivši Twitter. In to bomo verjetno v teh oklepajih brali še leto, 2, 3. Čeprav bi rekel, ok, Musk je rekel, ni več Twitter, je X in od danes naprej je X in ni več Twitter, kar pravno, formalno je. Ampak ljudje rabijo dolg časa, da se ta vpliv, da neka sprememba gre tako nazaj v preteklost, da rečejo, ok, zdaj pa ni več Twitter, je pa X. Ali pa recimo, ko gledamo Kitajce, ko zdaj se vsi čudijo, koliko so Kitajci naredili tak gospodarski čudež in da so zdaj v bistvu prvo gospodarstvo na svetu, so oni bili komunisti. Pa ljudje ne vejo ali pa jih ne zanima, da so v 60-ih letih bili Kitajci pa Sovjeti v vojni. Zakaj so bili v vojni? Ker Kitajci so takrat že pogruntali, da ne sprejemajo zahodne razvite tehnologije v svojo državo, da to ni pametno. Sovjeti so pa rekli, ne, mi z njimi nočemo imeti nič in mi od njih ne bomo nič, mi bomo sami razvijali svoje, kar pa se je pa pokazalo za napačno odločitev. Kitajci so pa takrat v bistvu šli v vojno z Sovjeti in so se pa začeli spreminjati, so se začeli odpirati. Pa je Nixon prišel na Kitajsko, ne vem, da je 70. ali 71. In pa so oni začeli se odpirati Zahodu, sprejeli so zahodno tehnologijo pa denar, dali so jim pa disciplinirane, pridne in strokovne delavce, pa veliko tržišče. In oni so rekli, ok, mi vam damo to, vi nam date to in zdaj imamo pa to. Teda to, kar se danes recimo dogaja, da so kitajski električni avti bistveno cenejši pa boljši kot recimo evropski ali pa ameriški, ni slučajno in je posledica vseh teh stvari, ki so se zgodile v preteklosti. In zdaj pa gledamo recimo na kronične težave, ki jih ima zdaj zahodna avtomobilska industrija, pa ne moramo reči, odkje pa zdaj, to je prišlo kar na lepem, je zdaj s Volkswagenom vse narobe. To se je vedeli že na mesece, leta nazaj, ampak če ne pogledaš dosti daleč v preteklost, ne vidiš, da se zgodovina ponavlja, samo ne čist isto. Oziroma, da ti, če vidiš, da se zgodovina ponavlja, lahko z pravočasnim delovanjem preprečiš ponovitev zgodovine na neželjen način. In na tak način pa tudi Ajko gleda na to, kako je otroštvo pa okolje, v katerem je otrok, zdaj odrasla oseba, živela kot otrok in da je to pač najbolj vplivalo na vzpostavitev vzorcev kroničnega delovanja njegovega živčnega in telesnega sistema. In ko te kronični vzorci delujejo 5, 10, 15, 20, 30 let, se to mora nekje poznati in pa oseba, ki pride k tebi, pa jo gledaš, pa se z njo pogovarjaš, ti vidiš njega kot trenuten seštevek vsega, kar se je zgodilo v njegovem življenju in v življenju njegovih staršev in v življenju njihovih staršev in pač to gledaš nazaj 3-4 generacije včas. In pa, ko to proučuješ, zakaj imaš imeti pa spet čas, vedno vidiš, da to, kar se ti danes dogaja, ni nič slučajno. Čeprav je pa veliko bolj enostavno si reči, pač slučajno je tako, kaj pa ne naredim. Ali pa dostikrat je še celo se daje poudarek na genetiko, čeprav k sreči je tudi znanost vedno bolj vidi, da genetika je samo en manjši del vpliva in da ima veliko večji vpliv na to, kako se ti danes okolje in epigenetika, se pravi vpliv okolja na gene, kot pa sami geni, take, ki imaš. Ta zgodovina se ponavlja, mi je všeč, ker običajno na globalni ravni samo gledamo, pa tudi če daš na posameznika, pa malo razmišljaš o tem, kako človeško življenje ponavadi izgleda, je ta zgodovina se ponavlja kar dobro aplicirati pa razmišljati. In potem, ko je tukaj, paziti, da ne gre sem, ker če si že šel 3-krat, potem skoraj da moraš prepoznati. Ampak vse moja izkušnja je taka, da ljudje itak, ne vem koliko ozavestimo to, ampak vse prepoznamo, ko se to dogaja. Samo se ne ustavimo, nič ne naredimo. Se to ravno, zato je naslednja moja stvar, sprememba.
Sprememba je po mojih opažanjih in izkušnjah nekaj, kar je najtežje. In okolici, in človeku, in sprememba je grozna. Tudi tisti, ki so v zelo slabi situaciji, rajši ostanejo v tej situaciji, kot da bi neko spremembo morali narediti. Ne. Vse je logično tudi, ne? Ja, kako se tega lotiti? Ne? Mogoče na tej točki lahko rečeva, ko zaznaš to kroničnost pri sebi, ne? Kaj potem priti k tebi, priti k učitlu AEQ-ja, na kak način, mislim, kako začeti razreševati situacijo? No, osnovno dejstvo pri spremembi je, da vsaka sprememba je potencialno nevarna. Ker tisto, kar si zdaj počel, je že preverjeno, da nekak je. Sej, če tisto, kar počneš, je zelo nevarno, pa zelo škodljivo, te tako ubije. In pa tega niti ne moreš več početi. Če pa to, kar počneš, pa kako deluješ, tako dober, da ti omogoča preživetje, je pa z vidika evolucije to že dost. Ker evolucijo ne zanima, ali boš ti živel, ali boš preživel. Evolucijo zanima, v narekovajih zanima, da boš preživel, pa da boš se razmnožil, pa pač umreš, tvoji potomci pa živijo naprej in s tem zagotavljaš obstoj živali, recimo neke vrste življenja, v tem primeru človeštva. In mi vidimo, da smo zelo učinkoviti v preživetju in razmnoževanju, še posebej zdaj, odkar smo tehnologijo tukaj razvili, da je veliko bolj zanesljiva, kot je bila prej. In zdaj imamo že možnost, pa da se, če hočemo, ali pa če želimo, ali pa če zmoremo to narediti, da pa lahko se gremo, da bomo ločevali med preživetjem pa med življenjem. In potem gremo lahko v to, da živimo. Sam, če hočemo pa to narediti, je treba pa stvari spremeniti. Vsaka sprememba pa čisto po osnovni fizikalnih zakonih, recimo drugi Newtonov zakon to določa, da vsaka sprememba povzroči odpor. Oziroma, če hočeš doseči spremembo, je potrebno na tisto, kar spreminjaš, delovati s neko silo. Ali hočeš to ustaviti, moraš delovati silo, ali hočeš pospešiti, moraš delovati silo, ali pa če hočeš spremeniti smer gibanja, ali gor, ali dol, ali levo, ali desno, moraš spet delovati z neko silo, zato ker ima vsako telo vztrajnost in želi ostati, ima tendenco, da ohranja trenutno stanje, se pravi, miruje ali se giba, hoče to ne spreminjati. In zdaj, logično je, da vsaka sprememba sproži odpor. Če pa čutimo odpor, imamo občutek, da nekaj ni v redu, ali pa da je nekaj nevarno, ali pa da je nekaj lahko slabo. In potem zato se je tudi tako težko spremeniti, ker se bojiš. In kaj še se zgodi, če se spreminjaš, nekaj časa ne dobiš podpore iz podzavestnih vzorcev, ki so pa narejeni, da se ne spreminjajo, ampak da držijo neko stanje in pa ti podzavest olajšuje, da ohranjaš prejšnje vedenje in ti otežuje, da spreminjaš vedenje. In zdaj, če ne veš točno, kako to deluje, to pa AEQ recimo uči, se ti lahko spreminjaš, ampak se ne boš mogel dolgoročno spremeniti, ampak se bo spremenil pač kratko ali pa mogoče srednjeročno, dokler boš imel dovolj volje, da boš ti z močjo zavesti premagoval vpliv podzavesti in pa v takem primeru vstopiš v dirko med zajcem pa želvo, kjer zajec kratkoročno vedno zmaga, ne? Ali pa skoraj vedno zmaga. Če bi pa to tekmo med zajcem pa želvo podaljšal na več let, bi pa hitro videl, da če recimo bi ta tekma trajala 10 let, ali pa ne vem, koliko dolgo zajec živi, recimo, da ne živi več kot 10 let, bi pa videl, da bi skoraj vedno ali pa čisto vedno na koncu zmagala želva. In to se tudi dogaja pri tekmi med našim umom, prav tisto, kar sem prej govoril, ne, da je stroj pa šibaš, ne, in našim telesom, ki je pa v bistvu v tem primeru želva ali pa podzavestjo. In je pa smiselno, če veš, da dolgoročno gledano vedno podzavest pa telo zmagata, ne pa naša volja, da pa del te volje, ki jo imaš, usmeriš v spreminjanje kroničnih vzorcev delovanja podzavesti, za katere vidiš, da niso dolgoročno primerni. In pa pride do te
da se lažje spremeniš in ostane spremenjen. In zdaj glavna funkcija tukaj je pa spet so pa AEQ vaje, ki ti omogočajo zmanjševanje kronične mišične napetosti v telesu. In zdaj manjša, ko je kronična mišična napetost, bolj si živ, manj si trd in lažje se spremeniš, ker nisi tok. Se pravi, če karikiram recimo vaje, če jih delaš primerno, tako časovno kot s pozornostjo in dovolj dolgo, te počasi spremenijo iz, ne vem, tankerja v neko manjšo ladjo, ne gliser. In si pa seveda tudi veliko bolj agilen, da se lažje zaviješ levo, desno, lažje prej se ustaviš, prej greš hiter in si pa bolj dinamičen, bolj si živ. In ti, ta kronična mišična napetost, ki nastane, če hočeš postajati bolj strojen, da lahko dohajaš življenje, postaješ vedno spet manj podoben stroju, bolj podoben človeku in s tem v bistvu lažje začutiš, kaj je v redu, kaj ni v redu in pa zaradi mehkejšega telesa lažje spremeniš svoje vedenje in si seveda, če gremo na medčloveške odnose, ti lažje pridejo do živega. Sploh ženske recimo zelo rade pojamrajo, da je dec tok trd, da mu sploh ne pride do živega, da mu lahko, ne vem, 10 let govori, da ne nogavice ne meče na sred dnevne sobe, ampak da jih neko se sezuje, pospravi v kopalnici v omaro za zamazano perilo, ampak on noče se premakniti niti za milimeter. In seveda zdaj v takem okolju, čeprav te nogavice so neka malenkost, če tu dela, pa dela še marsikaj druga in je s takim, ker če gledamo pomen besed, ne, težje, ko priješ človeku do živega, težje je živeti s tem človekom. Razen, če ne narediš tako življenje, da živita kot dve napravi, ki se sta pač tam, ampak med sabo ne komunicirata, nimate med sebojnega odnosa. Ne? In tukaj pa ogromno krat otroci pride noter, ki pa v ta mrtev odnos med partnerjema poskušajo dajati noter življenje in pa sta pa oba starša se počuta žive, samo če so otroci tam in pa je spet težko otroke spustiti od hiše in pa dobiš recimo, da imaš 30 let starega otroka doma, ki je še zmeraj v hiši, zato da pač, ali pa še hujš pride pa, ko se recimo, ne vem, otrok pri 45 loč in pa prije nazaj domov živeti, ne, in to je pa katastrofa za tega človeka, ker bo pa zelo verjeten relativno kmalu zbolel na različne načine. Zdaj, ko ti skozi vaje zmešuješ kronično mišično zakrčenost, postaješ vedno bolj mehek, ne pa, da si zdaj mehkužen, ker to ni isto, in si vedno bolj sposoben imeti žive odnose. In pa seveda ti je tudi lepše in lažje in boljše živeti in se tudi zjutraj vedno rajš vstaneš. In je pa verjetnost, da boš šel v kronično depresijo, pač tem primerno manjša. Se mehkoba telesa, jaz smo eno izkušnjo, mi smo delali z eno skupino pred leti že 3 mesece kundalini meditacijo po Ošotu. In moram reči, da se ful strinjam s tem zaradi tega, ker je bilo takrat tako, da lebdiš in potem tudi vse v življenju lebdi. Lahko premikaš. Mislim, nobenih težav ni, nobene ovire ne naletiš, zato ker sam nisi trd. Ampak v današnjem času večinoma ravno obratno, ne? Zaradi tega, ker je šport tisti, kamor se ljudje umikajo v prostem času. Ne? Šport pa večinoma dela telo trše. Premaguješ telo v športu, kar je seveda nekaj časa ali pa občasno nujno. Samo problem, če pa to premagovanje telesa postane kronično, pa boš dobil premagano telo, ki bo poraženo telo in poražen. In pa da si predstavljaš poraženega človeka, premaganega človeka ali pa poražen narod ali pa premagan narod, ali deluje zdravo ali deluje bolano. Vsem tudi to, kar si razlagal, to lebdenje, ne? Ker dostikrat rečejo, da moraš biti kot voda, ne? Da se pač prilagodiš vsem. Ja, samo če si pa kronično tak, ali lahko na tej vodi karkoli postaviš. No moraš, ne? Ker je preveč, ker tukaj je vedno
Se pravi, ena od osnov IQ-ja je, da manjšo, ko imaš senzorno-motorno amnezijo, pa višjo, ko imaš čustveno zrelost, bolj natančno lahko ločiš, ali nekaj uporabljaš, ali nekaj izrabljaš, ali nekaj zlorabljaš. In pa tukaj seveda tudi vse ostale metode ali pa pristopi od športa do česarkoli druga, računalnikov, socialnih omrežij, joge, to, kar si tudi sam omenil, je čisto vsako stvar lahko ali uporabljaš, ali izrabljaš, ali zlorabljaš, odvisno je pa pač od tebe, ali pa tudi od drugega, ki te uči, ali pa ki te trenira. Zdaj seveda, če preveč lebdiš, ne, pa izgubiš stik z realnimi tlemi in pa lahko ustvariš idejo, da je tvoje življenje, tvoj svet toliko drugačen od resničnega, da pa izgubiš povezavo med tem resničnim svetom pa med svojim svetom in pa počasi odplavaš v neke, recimo, čudne vode, ne? In pa se tako odklopiš, da že reče, da si odklopljen. In to pa spet ni dobro, ker pa si za ljudi čuden in pa se te izogibajo ali pa se ti pa grupiraš v neko bolj kot ne sekto in tam si sam z istomišljeniki, ki en druga spodbujajo, koliko smo mi najboljši, oni vsi ostali so pa slabši, ne? In pa pride do izločitve. Če si pa izločen, se pa začnejo razvijati entropije v tem notranjem okolju in pa dobiš neke vrste rakavo vedenje ali pa rakavo in pa to razpade in pa vsake toliko časa beremo, ta sekta se je zgodil to, una sekta se je zgodil to in pa lahko spet gledati, kako so sploh postali sekta in pa vidiš, da enkrat v preteklosti je prišlo do zavedne ali pa nezavedne zlorabe določenega pristopa, ki ga pa niso opazili, noben ni nič rekel, noben ni rekel, ej, to pa ni v redu in pa je se pač razvijali v napačno smer tako dolgo, dokler ni prišlo do velikega problema. Za senzorno-motorno amnezijo smo že kar nekajkrat omenila. Ne? Lahko se tu malo bolj spustiva pa malo obrazloživa, kaj točno je senzorno-motorna amnezija? Senzorno-motorna amnezija je stanje, ko določena stanja v telesu ali v okolju telesa, kljub temu, da so dovolj pomembna in dovolj močna, ne pridejo do zavesti. Ali pa pridejo do naše zavesti v popačeni obliki. Prav, da se nečesa ne zavedamo, čeprav bi bilo zelo dobro, če bi se tega zavedali, da bi preprečili kronično ponavljanje v prihodnosti, ki bi pripeljali dolgoročno do neke težave. To je v bistvu senzorna amnezija. Motorna amnezija je pa, da ne moreš narediti določeno dejanje, ali ga pa ne narediš pravočasno, v pravem času ali pa na prav način ali v pravi meri, da bi s tem dejanjem vplival na prihodnost, da bi bila drugačna od tiste, ki te čaka, če boš pustil vedenje takšno, ko je bilo. In dobi senzorno-motorno amnezijo. Zdaj, omogočati pa to, da se odpoveš sproščenosti, spontanosti pa avtentičnosti odziva takrat, kadar ni dobro, da se odzoveš spontano, sproščeno ali pa avtentično. Zdaj, če je to akutno, ker vedno ne moreš nikoli vse reči, ne moreš nikoli vse narediti, kar te pade na pamet, sploh ker nikdar vse ne veš. Vedno je recimo nekdo, ki ve več o nečem kot ti, ali pa ima več izkušenj o nečem kot ti in če se dela sam po svoji glavi, si spet kaj neodgovoren, sebičen, narcističen in podobno. In seveda akutna senzorna amnezija je nekaj, kar moraš na dnevni bazi uporabljati, da se ne odzoveš na dolgoročno škodljiv način, da nekaj ne slišiš, ne začutiš, ne vidiš, ne sprejmeš na nek dolgoročno neučinkovit način. In z akutno senzorno motorno amnezijo ni absolutno nič narobe, oziroma narobe je, če je nimaš. Ker te ljudje pa nimajo ovir, nimajo zavor, vse povejo, vse naredijo, kot da so sami na svet in pa seveda jih ostali, ker so nevarni, za njih čist upravičeno jih osamijo, izločijo ali pa porinejo stran in pa so sami in pa spet, če pa človek dolg časa sam, se mu pa začne mešati. Ne. Se pravi, pravi, ko govorimo o kronični senzorno-motorni amneziji,
kar pa pomeni, da sploh, če živiš v okolju, ki se tako hitro spreminja, kot okolje, v katerem mi zdaj živimo, je vedno več kroničnih vzorcev zastarelih. Se pravi, grabelj narediti update, tako kot ga delaš na tablici, na računalniku, na telefonu. In zdaj kronična senzorna motorna amnezija onemogoča update. In pa je podzavesten način vedenja vedno bolj neskladen z načinom, na kakega okolje deluje. In pa si vedno bolj neprilagojen. In pa poskušaš vedno bolj telo, na katerega pa veliko bolj podzavest vpliva kot zavest, ker ima podzavest direkten stik s telesom, zavest pa ne. Poskušaš telo vedno bolj odrivati in ga ubijati, da vedno manj deluje, ker te pa vsaka kronična bolečina, kroničen problem, ki ga imaš, te opominja, da nisi naredil updata. Sam če češ pa update delati, rabiš pa čas, znanje, pa pozornost, ki je pa danes ljudje v bistvu nimajo. Pa druga stvar je še, da ko greš delati update podzavesti, se moraš soočati z dejanskim stanjem, ki pa je lahko zelo drugačno od tistega, v katerega si prepričan, da ga imaš, skozi odtujenost. Tako da kronična senzorna motorna amnezija nastane takrat, kadar se toliko navadiš, adaptiraš na nekaj, kar ni v redu, da več sploh ne opaziš, da to ni v redu, in pa se samo ukvarja z posledicami, ki jih nočeš, pa ne moreš razumeti, zakaj imaš te posledice, če nisi nič narobe naredil, vsaj da bi vedel. Ne. In pa, ko greš delati vaje, počasi vedno bolj opažaš, kako iz tvojega telesa v tvojo zavest ne pridejo tisti občutki, ki bi jih pričakoval, da bi prišli. Prav, ko rečem, kot ti recimo učitelj reče, da počasi pritisnem desno ramo v tla, da bi se s tem odrinil od tal in nagnil medenico v desno, in te pa kaj čuti zdaj. In bi mogel bi recimo začutiti, da je pritisk desne lopatice v tla večji kot leve lopatice v tla, da imaš mišičen tonus hrbta po desni večji kot po levi, da je desna ritnica manj pritiska v tla kot leva. Ne? In če to vprašaš tistega, ki vaje dela, bo mogoče to čutil, v večini primerov bo čutil nekaj od tega, dosti primerov je pa kar nič ne čuti. Vid sicer, da ve, da je rama bolj pritisnjena v tla, ampak če ga vprašaš, če to čuti, ne čuti nič. Ko ga vprašaš, recimo, kakšna je razlika, kako čutiš levo pa desno lopatico. Zakaj pa ne čuti tega? Ker ima senzorno amnezijo. Nekaj mu blokira, da bi to prišlo do zavesti, ta občutek. Recimo, en od možnih primerov, zakaj tega ne čuti, je, da je živel v družini, kjer je imel oče veliko potlačene jeze ali pa besa na nekoga. In je oče to držal v sebi. Zaradi tega, ker ni hotel biti koleričen, ni hotel biti agresiven, ampak je bil tiho, je skozi nekaj tuhtal, vsake toliko cajta se ga je malo napil, ali se pa šel zdivjati na rekreacijo, mali nogomet, pa si pa gležne zvijajo, pa te stvari tam, ne. Ali pa kombinirajo, malega nogometa, pa malo piva, pa prideš domov, pa je boljš, ne. In zdaj njegov sin je pa čutil, da je foter skozi besen, ker otrok čuti tudi starša v globino. Mi pa mislimo, da nas otrok čuti samo tako, ko mi čutimo druge odrasle ljudi, ki jih čutimo površinsko, ker smo že odtujeni od svojega telesa in s tem smo pol odtujeni tudi od teles drugih ljudi. In pa mi kot odrasli predvidevamo, da otrok čuti nas enako, ko mi čutimo druge. Ampak otrok, sploh na začetku prvih par let, dejansko te vidi direkt noter v dušo. In če imaš ti noter v sebi skrite stvari, potlačene stvari, ki se jih ni ti ne zavedaš, ali pa da se jih ti zavedaš, pa jih skrivaš pred drugimi, mogoče ima v službi šefa, ki ga drka v glavo, pa mu ne more nič reči, ker se ne upa, ne ve, kam ne gre pa delati, ker ve, da ni tako dober, da bi ga kar nekdo drug vzel v službo. In pa
to požira in pride domov v službe, se nasmeji, reče kakšen vic, neki, ampak otrok pa čuti, da stari je skozi napet. Ne. In pa on se poskuša vesti podobno, ne. In pa mora zapreti, mora dvigati mišičen tonus mišic, recimo med medenico pa rameni, zato da se utrdi, da se omrtviči in da se ne vede spontano. Zdaj, če pa takem človeku recimo bi z neko čudežno palčko mu rekel, ga začaral preko, zdaj si pa popolnoma sproščen, boš vse čutil, kaj je v tebi noter, ne, bi se 3/4 ljudem tako zmešali, ker bi ven usekali, kdo ve, kaj vse je bilo potlačenega ne samo od njihovega, od rojstva naprej, ampak še tisto, kar so od mame dobili med nosečnostjo in to so včasih tako grozne stvari, da verjetno ne moreš. Ne. In pol, učimo, primer enega taga, ki je imel točno ta problem, da ni čisto ne čutil, ko je zraven dal pritisku, je bila ena stranka, ki je bila stara, mislim, da 16 let, je njegov oče ubil njegovo mamo. Pač, ko je bil on v šoli, je prišel foter domov in jo je z nožem dejansko zaklal in ona je skrbela, umrla, on je šel pa dol v bife, pa si je naročil pečasto celo gostilno pivo in pa šel pa v zapor. In zdaj ta človek je zdaj star 50 let in on ima vseb tega fotra. Ne? In on je tako granitna kocka, ker noter vseb ga je skozi strah, da ne bo on naredil isto. In on ima svojo ženo obožuje, po rokah je nos. Pa vede se čist kontra, kot njegov oče, čeprav ima vseb pa svojega očeta, s katerim je živel 16 let, ne? Bolj ali manj. Zdaj on, da ne bo naredil isto napako, celo bi ponavljal napako od fotra, je mogel toliko zablokirati svoje telo, da je dejansko se vede, kot da ni živ. Ker če bi bil živ, bi lahko ponavljal, bi bilo logično, ko rečemo, kakšen oče, takšen sin. Ne? In to ni sam v dobrem. Če je foter priden, je pa sin tudi priden, če je foter pošten, je tudi sin pošten, ampak je velja za vse, ne samo za ta dobre stvari. Ne? In zdaj, če bo on živ, je verjetnost, da bo ponovil vedenje od fotra na nek način, ne nujno enako, ampak podobno, izjemno visoka. Torej je logično in tudi razumljivo, da se bo zakrčil, zato da bo pač preprečil ponovitev zgodovine. Sam. Zaradi tega je pa pol razbil kalcinacijo mislim, da v desni rami. Mislim, da je imel 1 ali 2 hernije v ledvenem delu hrbta. Ko ga gledaš, kako je hodil kumara. To ni bilo nobenega gibanja, tega spiralnega zasuka med medenico pa prstnim košem, ampak je to, ko gledaš Terminatorja. Sam gre. Ampak, ko si ga pa poslušal, je pa tako prijazen, tako pretirano prijazen, da prav vidiš, da ta prijaznost je kulisa, ne, za nekaj, kar se pa, tako kot v gledališču imamo, ne, kulisa zgleda tako, za kuliso je pa poln štrikov, pa vsega boga, ne. Ampak tisti, ko pride v gledališče, ga ne briga, kaj je za kuliso, on je prišel tam gledati predstavo. Ne. In tukaj pa že vidiš, da takem človeku, za njega so velikrat rekli, te, ko so ga poznali, da ne bi niti mravlje pohodil, to je dober. Samo to je pretirano. In pa vsake tok časa pa lahko bereš, da pa tak človek se mu v določeni točki mu rečejo poč film in pa sta potlačen bes izbruh na ven kot dednik in zdaj, če se najdeš tam, ni dober za tebe. Ne? In zdaj je rabu, koliko je 2 let, da je počasa zmanjšal to zakrčenost in z dvigom čustvene zrelosti so skozi učenje metode začel ločevati med fotrom v njem pa med njim. Ima fotra, pač to ne moreš nikoli odpraviti, ker je pač on tvoj prednik, torej tako kot mi bomo vedno bivša Jugoslovanska republika, sem pač ne bomo nikoli reči, mi iz Jugoslavijo nikoli nismo nič imeli, ker to bo pač laž, ne? In kjer bo šel malo pogooglati, mi to lahko rečemo. Sem, kjer bo malo šel na Google, bo v 20 sekundah ali pa še prej videl, da to ni res. In isto on. In eno je, da pa rečeš, nič, obrnem bom nov list, pozabil bom vse, kar je bilo,
To je ena od taktik, sam kot strategija. Taktika je v redu, strateško je pa to slabo, zato ker ne moreš, pa se moraš ločiti od telesa, ki je pa tvoja preteklost. Ne? In pa je zdaj postopoma se naučil, da tudi, če se razjezi na ženo, če je upravičeno, to ni, da je slab človek in ga ni več strah, da če bo povedal, kam ni v redu pri njej, da bo zdaj jo pa kar z nožem zaklal. Ne? Sam je trajal kar nekaj časa, da se je toliko upal zmehčati, da je dojel, da obstaja še cel spekter vedenj med tistim, kar je njegov oče naredil, pa med tem, kak je on bil. Ker pa glede zaradi tega, ker je bil pretirano prijazen, je čisto v vsaki službi, v kateri je bil, so ga največ pod 2 mesecih so ga začeli vsi izkoriščati. Ker so videli, da ne bo nobenem nič rekel, da ne bo se uprl, da bo vedno pač bil prijazen, pa tiho. Se pravi, v bistvu bolj, ko ga drkaš, rajš te ima. So čist tist pasje, neke vrste pasje vedenje, kar pa dolgoročno sigurno ni ok, ker taki ljudje pa izbolijo z avtoimunskimi boleznimi in vsem tem. Ne. Zdaj, če mu daš know-how, zakaj take stvari pridejo, pa vaje, s katerimi začne čutiti svoje telo, bo lahko postopoma se spremenil kot celota v svojo verzijo sebe, ki bo drugačna od njegovega očeta in njegove mame, s tem, da temelji na njegovem očetu pa na njegovi mami. In ta dobre stvari poskušaš pustiti, kakor se da, ta slabe stvari poskušaš nadomestiti z boljšimi, ne pa da jih pozabiš ali pa se delaš, kot da jih ni. Čeprav je pa to drugo bistveno bolj hitrejše, pa na prvi pogled lažje narediti, ko pa iti dejansko se s tem ubadati. Jaz se tu tako nekako vedno pravim, da če imaš 2 stvari, ena lažje, ena težje je vedno pravilno. Lažja se vedno izkaže nekje kasneje, da je težja. Ja. Ampak tu sva rekla, manjša senzomotorna amnezija, ki sva rekla, da se z vajami zmanjša, in večja čustvena zrelost sta pogoja za napredovanje. Ja. Zdaj sva nekaj povedala o zmanjšanju senzomotorne amnezije. Kako pa delati na te čustvene zrelosti, preko česa, preko tudi vaj ali z nekimi prehajanji nekih vzorcev, ki prepoznavanje? To se prekriva, ker skozi vaje lahko postopoma ugotoviš, da lahko nek gib narediš na drugačen način kot prej, pa ni nič narobe. Oziroma pa ugotoviš, da čeprav imaš najprej odpor, da bi gib izvedel drugače kot prej, vidiš, da ta odpor je umetno toliko velik, lahko je sicer tudi resnično velik, ker hočeš gib narediti anatomsko narobe. Da boš zdaj hotel, ne vem, si nogo, eno je, da nogo zarotiraš na ven, drugo je pa, če hočeš nogo zarotirati za 360 stopinj, ker ne moreš. Ne? In seveda, če bi ti rekel, ok, zdaj bom pa desno nogo zarotiral za 180 stopinj v zunanjo rotacijo, tako da se bo v bistvu obrnil stopal dol v tla, je logično, da boš čutil veliki odpor do tega, ker je, da moraš toliko mišic, kit, sklepa raztegniti in je logično, da te bo telo ustavilo s tem, ker če boš to hotel v resnici narediti, se boš poškodoval, te bo mogli na urgenco odpeljati. Vidiš pa, da imaš pa lahko ti manjše, da imaš lahko pa recimo pretiran odpor do tega, da boš desno nogo obrnil na ven, zaradi tega, ker nisi smel se osamosvojiti, zaradi tega, ker je bila tvoja mama od tebe odvisna, ker je imela slab partnerski odnos z očetom in je pol šla v čustveni incest z sinom, ki je nadomestil očeta, in pol ta sin je čutil, da če bo šel stran od mame, da bo šel v odraslo življenje in bo šel naprej, ker je pa naredimo s tem, da desno nogo obrnemo na ven, pa se odrinemo naprej, da to ni priporočljivo, ker bo mama kar umrla, če boš ti to naredil, ali pa, ko si pripeljal punco domov, ki ti je bilo všeč, mama takoj, to pa le kaka je, seveda. In zdaj, mami lahko ti verjameš, da dela v tvojem interesu, tebi dobro, če pa mama recimo odvisna od tega, da si z njo v partnerskem odnosu, ker oče ni, pa ne moreš glih mami zaupati, da ti zavestno ali pa nezavedno želi
dober s tem, ko ti ogovarja punco, pa govori, kako je slaba, ali pa se do punce vede nespoštljivo, zaradi tega, ker hoče tvojo recimo zvezo z njo razdreti, zato da boš ti sam z njo. Ali pa punco dati v podrejen položaj, da vidi, če se recimo punca pusti dati v podrejen položaj, da dejansko punca sprejme funkcijo ljubice od sina, medtem ko bo sin pa recimo na rekovajih poročen z mamo. Ker mama ne more dati sinu spolnost, punca mu je da. Zdaj, mami vejo pri takem čustvenem incestu ali pa čutijo not v sebi, da če bojo sina preveč za sebe vzele, da mu ne bojo pustile spolnost, bo pa sin šel. Ne? In pa v dostih primerih usmerjajo recimo sina, da najde punco, ki noče, ali pa žensko, ki ni sposobna ali pa ne želi bolj globoke čustvene povezave, in pa ima pač je sin z to žensko, z njo ima plitek partnerski odnos, z mamo ima pa globok partnerski odnos, in pa imaš take zgodbe, ko pride pa ženska na obravnavo pa reče, da je ful na živce, da ko mož, ko se pripelje domov iz službe, se prvi ustal pri mami na kofetu, pa je tam pol ure, da se pomenta, pač karkoli je, pa pride pa domov, pa je šele ona ta druga na vrst. Ne? Ali pa, da ga mama kliče ob 9 zvečer, da brada jedla, ne vem, vampe iz neke restauracije, in sin brez besed se vstane, se usede v avto, se odpelje 30 km, vampe prinese mami domov, ko mu pa žena reče, da bi rada, da ne vem, popravi tiste vrvi za obešanje perila, pa reče, da nima časa in čaka 2 meseca, da to zrihta. Ker tu pa jasno se pokaže, kakva je hierarhija. Ne? In je pa verjetnost, da bo ta ženska, ki je ljubica od svojega moža, ne? V bistvu, ko bo imela sina, bo verjetno spet sin začutil, da mama rab pozornost, ljubezen in da ji da ves svoj čas. Se pravi, da ko mama nekaj rab, bo on tam za njo in seveda se bo mama bolj navezala na sina kot na moža in se pa ta čustveni incest ponavlja v naslednji generaciji. Ne? In tukaj imaš pa ta, da ko z vajo zmanjšuješ zakrčenost telesa in vedno bolj čutiš telo, potem lahko vedno bolj opaziš, kako ti na telesni ravni se odzoveš na to, recimo, da mož reče, da gre spet k mami, ali pa obratno imaš, recimo, mož bi prije domov službe, pa bi se rad ženo družil, žena ima pa telefon, ko jo mama kliče spet, že 3. danes in ugovarja fotra hčerki na telefon in to traja 1 uro pa pol, in pa ko tega konca je hčerka toliko utrujena psihično, da pa lahko še sedi pa televizijo gleda, mož pa kaj ne zdaj s tabo počnem, ne, svoj to v obeh smeri laufa. Zdaj, ko bi mož recimo čutil to, kako mu gre to na živce, v resnici na živce, ker prej pa se na to navadil, pa niti ni opazil tega, bi pa videl, da tako vedenje njegove žene, ali pa žena bi čutila, da tako vedenje njenega moškega moža ne pele v boljšo prihodnost, ampak pele v, tako kot sem se premenila, v kronično prihodnost, ki je slabša, ali pa se ponovi podoben vzorec odnosa pa vedenja, ko ga vidiš lahko pri starših, in bo začela ali pa začel razmišljati, kaj naj naredi, da bo postopoma ta vedenje odpravil. Seveda vedno greš pa najprej gledati, kaj ti narobe delaš, kot kaj lahko jaz spremenim pri sebi, da bo ona ali on videl, to pa ni v redu. Ker realno je pa zelo enostavno. Če bo recimo mož bolj uporaben za ženo kot mama, bo zelo hiter mami rekla, dej, a bi lahko me klicala samo 2-krat na teden. Samo, brez da bi, zdaj moški lahko reče, lej, ukazujem ti, ne pustim tega. Ampak če ne boš ti prvi sebe spremenil in boš tam dal ženski ukaz, da to boš videl, kaj ti bo ženska pa skuhala, ne? Ker bo pa samo, zdaj si ti mene tukaj, jaz bom pa zdaj tebe 2-krat bolj pa na drugih stvareh in pa gremo v vojno v partnerskem odnosu. Ali pa če bo ženska rekla, ti ni prav, da ti hodiš k mami vsak dan na kofe, in bo lahko on zabrusil, se z njo se imam vsaj kaj zameniti.
ti si pa skozi tiho. Ali pa skozi sam govoriš o nekih stvarih, ki mene sploh ne zanimajo, kao pa ona rekla. Ne. Zdaj, ko ona gre v IQ, pa začne skozi vaje bolj čutiti, kva je vse mot, pa zakaj je mot, pa na kaj jo to spominja, da je to znano od nekje, od odnosa med njenim očetom in njeno mamo, pa začne videti, da se zgodovina ponavlja na neželjen način in pa lahko analizira, kaj je njena mama naredila, ali je to bilo boljše ali je bilo slabše, kaj je pa dobro, da lahko vse vidimo v preteklosti, kaj se dogaja, se pa ne rabimo ugibati. In pa reče, če bom se vedla tako, kot se je moja mama vedla in imam to v svoji podzavesti kot avtomatizem, ki omogoča preživetje, očitno ne bo v redu. Torej moram pogruntati nekaj svojega, nekaj novega in začne uporabljati svojo zavestno kreativnost in počasi začne spreminjati odnos najprej do sebe, pa do moža. In pa, ko bo mož začutil, da ima z njo lahko boljši odnos kot z mamo, bo mama odletela stran in bo pa drugače. Seveda bo pa tu za mamo problem, ker bo izgubila partnerja, se bo dejansko ločila in bo mama spoznala, v kakem zakonu sploh živi, da se s svojim možem že ne pogovarjata o ničemer izven problemov že kdo ve koliko let, da če ga ne vidi, se boš počutil, kot če ga vidi. In pa bo mogla ona nekaj narediti, da bo šla urejati svoj partnerski odnos s svojim možem, da bo sina pustila, da bo imel svoj partnerski odnos s svojo ženo in bo ta s tem tako ona, kot njen sin, ki se bo ta skozi IQ spreminjala v bolj čustvene zrele osebe, spremenila prihodnost vnukov ali pa svojih otrok, da ne bojo vnuki, ko bi imeli partnerski odnos čez x let, spet ponavljali isto, da bo sin svojo mamo klical, kako je njen mož klical svojo mamo in na ta način v bistvu IQ dolgoročno omogoča, da skozi večje zavedanje sebe pa vpliva, kako okolje vpliva na nas, pa kako mi vplivamo na okolje. Nekaj zdaj, ko imaš manjšo senzorno motorno amnezijo, se ne zavedaš sam, koliko okolje vpliva na tebe, ampak se bolj zavedaš tudi, koliko ti vplivaš na okolje. Bolj si živ, bolj čutiš, kaj ti te pride do živega, tako pozitivno kot negativno, in bolj čutiš, s čim ti drugim prideš do živega, tako pozitivno kot negativno. In pa je seveda bistveno lažje se učiti na napakah, ker jih definiraš kot napake, ne pa kot jaz nisem nič kriv, se to je naredil, ali je bilo pa slučajno, ali pa vedno so vsega drugi krivi, ne, pravi, ko to hitro vidiš, da to ne laufa. In seveda na osnovi tega, ker bolj čutiš, kakšne imajo posledice vedenja drugih do tebe, tudi vedno lažje razumeš, kakšne posledice ima pa tvoje vedenje do drugih in s tem korigiraš. In to, kako se boš ti vedel do drugih, spreminjaš in lahko spreminjaš odziv tebe na druge. In tukaj pa mesecih ali letih, odvisno pač od stopnje, koliko moč dvigati čustveno zrelost, da splavaš na površino, traja pač različno dolgo. Nikoli pa ne gre na hiter. Mislim, IQ ni za nobenega, ki bi rad v enem mesecu zrihtal stvari. To razen, če imate res čist male probleme, sem pa tako IQ ne rabite, treba pač čist drugačne. Ker to spreminjati odnos telo, zavest, telo, podzavest, podzavest, telo, zavest, telo, to je tako kompleksno, da to ne moreš narediti na hiter. Običajno je par let. Sam vidiš pa, da že lahko že po enem mesecu že vidiš malo bolj jasno, kaj se dogaja, in bolj jasno, ko vidiš, kaj se dogaja, večja je verjetnost, da boš našel, da boš delal manj napak. Ne, da jih ne boš delal več, ampak da boš delal manj. Pa kaj je dolgoročen cilj IQ je, da zmanjša ponavljanje napak na minimum. Sem nekako prišel do odnosov, ki so na začetku rekla, da so postali osrednji del IQ-ja. Koliko se pa ti zdi, da v odnosu je tisti, s katerim si v odnosu, ogledalo, ki ti kaže neke tvoje pomanjkljivosti, napake? Otrok je v bistvu čisto ogledalo. Partner ni nujno, odvisno, koliko je globina odnosa. Drugače pa ja, vsak človek je, lahko, tako kot sem prej rekel, vidiš, kako on vpliva na tebe
in kako ti vplivaš na njega, tako da lahko gledaš ga tudi kot ogledalo. Samo seveda je treba pa tukaj pa tudi vzeti v obzir preračunljivost, igranje. Nikoli ne veš, kako senzorno motorno amnezijo ima tisti, s katerim imaš odnos, ne? Ker zdaj, če jaz vplivam na tebe na določen način, tvoja senzorna amnezija določa, kako boš ti moj vpliv doživel in kako bo ta moj vpliv vplival na tebe in kako boš ti pol svojim odzivom vplival na mene. In jaz lahko recimo dojemam tebe čist drugače, kot ti dojemaš sebe, to sigurno tudi je tako. Tako da pol v takem primeru je težko, da ne pride do tega, da vidiš v ogledalu popačeno ali pa prirejeno sliko. Če gledaš pa otroka svojega, ne, on je pa v bistvu kopija tebe. In sploh, če je manjši otrok, ki ima še nižjo senzorno motorno amnezijo, ti zelo jasno kaže odsev v ogledalu, ampak glih to je običajno pa pri starših najbolj grozen se vedemo pa kot čarovnica pri pravljici o Sneguljčici in zahtevamo od ogledala, da naj pokaže tisto, kar nam paše. Če ne ga bomo pa dobesedno razbili. In dostikrat otroke, ki kažejo sliko, ki jo odrasli nočijo ali pa nočemo videti, tudi razbijemo ali pa razbijajo. Ne nujno fizično, ampak ga razbijemo tako, da od njega zahtevamo, da se vede neavtentično, nespontano, nesproščeno. Nekaj bolj kot otrok sproščen pa avtentičen, bolj bo tebe oponašal in boš ti to videl. In zdaj, ko te oponaša na tistih področjih, ki je tebi fino, si ponosen na tega otroka. Če te pa oponaša na tistih področjih, ki jih sam nočeš videti ali pa se jih sramuješ, si pa na njega jezen in pa s tem ustvarjaš, ga učiš, kako naj tudi on naredi kronično senzorno motorno amnezijo. In pa seveda se na to sliko več ne moreš kaj preveč zanašati. Ne. Prej smo kuliso omenjala, pa zdaj avtentičnost, neavtentičnost. To me zanima, ker današnja družba se mi zdi še posebej zahteva kar nekaj vlog različnih, da jih ljudje igramo. Ne. Koliko sploh je možno še najti prostor, kjer smo res pristni, ali nas te vloge toliko požrejo, da niti ko smo sami sabo več ne moremo biti čisto pristni? Mislim, problem pristnosti je, da je časovno potratna. Kje pa vidimo največ pristnih ljudi? Tam, ko je življenje izjemno dolgočasno, pa nič se ne zgodi, pa nimajo cest, pa nimajo interneta, pa nimajo telefona, pa nimajo elektrike. Tam živijo počas, ne zato, ker bi hoteli, ampak ker morajo. In so pol avtentični, ko ga pogledaš, vidiš, da imaš v takih krajev je danes že zelo, zelo malo. To zelo pospešeno izginja. Ne. Glih sem bral kak mesec ali dva nazaj, da ko so dali internet v amazonsko tem plemenom, ki živijo v Amazonki, ki so ločena bila od civilizacije, so jim pripeljali, je država financirala internet, ne? Mislim, da Starlink ali nekaj takega, in da so pol v roku 3 mesecev so začeli te odrasli modreci v teh plemenih, so začeli protestirati in so zahtevali, da se internet odstrani, zato ker samo še pornografijo gledajo. Ne? Se pravi, vidiš, da skozi isto. Ne? In seveda, če gledaš pornografijo, v primerjavi s spolnostjo, je pa pornografija spolnost, kjer ni čustev. Seveda, čustva so pa tista, ki v bistvu upočasnijo vse skupaj in naredijo stvar živo. In bi mislil, vse oni bojo pa menda vedeli, kaj je dobro za njih, če so toliko dolgo živeli v takem okolju. Pa vidiš, da ne, da te to odnese. In pa, ko gremo na čustva, pa avtentično vedenje je, da čustva, izražanje čustev, sprejemanje čustev, pa avtentično vedenje je zelo upočasni življenje. In danes je to težko. Seveda pa pridemo pa do kontrasta, ne? Da pa glih zaradi tega, ker imamo danes toliko razvito tehnologijo, ki je toliko že zanesljiva, da nas lahko v velikih stvareh nadomesti, imamo vedno več možnosti, da mi živimo bolj počas, pa tehnologiji pustimo, da rihta to, kar pač
od tega, da imaš zdaj zanesljivo robotsko kosilnico, pa robotski sesalec, pa pralni stroj, veš, da ti bo dobro prav oblačila skoraj vedno, razen če se ti zmotiš, pa daš noter, ne vem, kak drugo barvo, ne, pa spregledaš, ali pa imaš sušilni stroj, imaš ogrevanje prek toplotnih črpalk, nimaš sploh nobenega dela. In pa če se vprašaš, koliko recimo, če imaš toplotno črpalko, časa porabiš za to, da imaš toplo hišo, v primerjavi s tvojim detkom, ki je mogel na premog kuriti, pa na drva, da so drva posekali, pa razkali, pa nažagali, pa zložili v skladovnice, pa prenesli v kurilnico, pa zakurili, pa nalagali, pa popel so mogli pol dati stran. Ali pa premog, ko je prišel, sem še pomagal starem fotru, je pripeljal kamion 10 ton koljna, šajtrge dve lopate, in smo na parkirišču premog v šajtrgo, pelala kukene 50 metrov do kurilnice, pa čez okn si stresel not, pa vsake tok časa si mogel iti po kurilnico, in zato šel cel dan. Danes pritisneš tipko, izklopiš poletno delovanje toplotne črpalke, pa vklopiš ogrevalno in si z ogrevanjem do spomladi zaključil. Ne porabiš 1 sekunde za to, da boš ogrevan. Pa si pogledaš, koliko časa imaš na razpolago. Zdaj, kaj boš s tem časom naredil? Boš karte igral s partnerjem, ali boš šel nekam, ali bo tako izkuhala taga, da bo dogodek, ali pač gre ta muziko poslušati, ali gre ta knjigo brati, ali whatever, pa se pol v knjigi pogovarjati. Tega recimo jaz ne mogu detko takrat reči, pa daj se več drugi staro mamo, ne, on bo rekel, treba koljen dati noter, nas bo zebel, ne. In se tudi IQ tak kot je, če bi nastal prej, v nekem času, ko smo mogli, pa zdaj, ko sem se sem pelil, daš na tempomat, pa lahko poslušaš recimo nek podcast ali pa karkoli, pa ne rabiš biti toliko pozoren na promet, kot če bi vozil staro stojenko ali pa katerco. Ne? In to so spet stvari, ki, ali pa če gre žena zraven, se lahko ženo v avtu veliko bolj sproščeno pogovarjaš, ker avto veliko bolj grunta na promet kot prej, in pa rabiš ti manj, ne da zdaj ne gruntaš nič, ampak prideš, recimo, če narediš z avtom danes 200 km, priješ veliko manj utrujen tam, kot pred 50 leti. Ne? In ta zmožnost, da strojem damo, da delajo tisti strojen del življenja, pa smo zaradi tega mi lahko bolj živi, je tisti, na čemer temelji dolgoročen vpliv IQ-ja. Seveda, če hočeš biti pa bolj živ, moraš pa najprej dvigniti, ali pa moraš pa dvigniti čustveno zrelost, ker bolj ko si živ, bolj ko imaš živ odnos, bolj moraš znati s čustva uporabljati. Torej, treba tukaj pa spet bolj jasno ločiti med čustveno inteligenco pa med čustveno zrelostjo, ker dosti ljudi to meša. Ker čustvena inteligenca je, da razumeš čustva, ni pa nujno, da jih tudi čutiš, pa jih iz telesa znaš dati ven na primeren način. Čustvena zrelost pa pomeni, koliko močno čustvo lahko sprejemaš ali izražaš, pa da ohraniš racionalni nadzor nad tem, kaj delaš. Ne? In to so dve zelo velike stvari in dostikrat imam recimo ljudi, ki imajo zelo visoko čustveno inteligenco, so v čustvih vejo cele knjige, ali pa bi lahko napisali cele knjige o čustvih, ko jim pa rečeš, naj počasi pritisnejo desno ramo v tla, pa nagnejo medenico v levo, pa ne čuti nič. In pa je seveda nemogoče pričakovati, da ima ta oseba tudi visoko čustveno zrelost. In jasno je, da bolj ko hočeš pa biti živ, više moraš imeti čustveno zrelost, in ker ljudje danes nimajo dovolj visoke čustvene zrelosti, ker je preteklosti niso niti mogli imeti, niti niso rabili, pa vedno težje prepuščajo tehnologiji, da dela namesto njih. Ker jim je bolj paše ostati stroj, pa imeti bolj plitke odnose, ne? Ko pa strojem pustiti, da delajo strojne stvari, mi se pa vedemo bolj kot živo bitja, pa imamo čustvene odnose en z drugim. Po mojem paženju tudi ne samo, da v odnosih,
tudi v odnosu s samim sabo. Nekako se mi zdi, da smo ljudje, ne vem, kak je bilo včasih, ker ne poznam tistih časov, pa vem pa, kak je zdaj. Zelo težko smo sami sabo, ne? Kot da nas moti videti nekaj, kar je v nas, ali nekako v tej smeri se mi zdi, ko opažam, kak svet funkcionira. Ne? Čim zamotim se s tem, zamotim se z onim, zamotim se s tistim, samo zato, da se ne vsedem, pa vidim, kdo sem. Ne? No, si zelo sam predstavljamo 150 let nazaj, ali pa vemo okvirno, kak je takrat bilo skozi knjige, skozi pripovedi in podobno. Se lahko vprašaš, ali je bilo takrat možno, da se je recimo moški počutil živega, čeprav je mogel se boriti z naravo za obstanek. Trdo delati, ni smel jamrati, da je utrujen, da ga boli, da ga zebe, da je lačen, da ga je strah, da se boji tega, da se boji unga. Ni bilo antibiotikov, ni bilo zdravnikov, sploh ni bilo tako kot danes. Danes vidiš, da ljudje prav izzivajo usodo in recimo tako beremo, kaj delajo po hribih, ne? V Japankah, da grejo na kredalco, pa da ne preverijo vremenske napovedi, pa precenijo svoje sposobnosti. Pa to. In zdaj, če bi to razlagal, če bi lahko šel v 150 let nazaj v preteklost, pa bi enem stricu, ki živi tam na Gorenskem, razlagal, ko pač da folk hod gor tako nepripravljen, bi grejo, ko spohrinejo tam. Ne? In pa tudi, če bi te ljudi vprašal, pa bi rekel, veste, ni gorske reševalne službe, ni helikopterja, nimate, če bo nekaj narobe, vam nima kdo pomagati. Ali misliš, da bi se zmanjšalo število takih norosti? Letos, ki je bilo na morju dol, kaj so ljudje delali, šli z blazinom, ali pa zanj sem glih, v avgusta je bilo, da sta dva, mislim, da ponovadi so Čehi, ne vem, zakaj so glih Čehi, imajo to ta samodestruktivni gen, tako močen ali navado, sta šla iz Splita, s kaja, ki sta hotela privesla do Brača, to je 20 km prek, ne, in pa sta hotela iti po strejeknu nazaj, ne, in sta jasno jih je skuril sonce in se jih pa mogli reševati. In pa lahko se sem vprašal, ko je zgruntal. Zdaj, če jih ne bi imel kdo rešiti, bi verjetno umrla. Ne? In zdaj, če se postaviš v vlogo tega moškega 150 let nazaj, koliko je mogel biti trd? Ali koliko je lahko bil živ? Koliko je lahko bil sočuten, mehek, razumevajoč? Koliko je lahko si vzel čas pa poslušal, kam ima žena zapovedati? Če bral sem statistiko, sicer velja za Ameriko, da so takrat merili mislim, da 1830, da je v povprečju moški delal 6 dni na teden, 13 do 14 ur na dan, ženske so delale pa 6 dni pa pol na teden, 14 do 16 ur na dan. In kje imaš ti policajt karte iti igrati, ali pa iti na sprehod, pa iti ven na kavo, ali pa se drus s kolegicam, po zim mogoče, ne? Ker ni bilo dela. Takrat so bili pa spet volkovi, prehladi, bolezni, angine, pljučnice, jetika, tifus, mislim, kaj češ je bilo vsega. In pa si lahko predstavljaš tega moškega, koliko je bil lahko on mehek, pa živ, ali pa koliko je lahko on imel akutno senzorno motorno amnezijo, koliko je mogel pa razviti kronično, če je hotel preživeti on in tisti, od katerih je bil on odvisen. Pa si pa predstavljali žensko. Ni bilo porodnišnic, ni bilo antibiotikov, ni bilo cepiv, ni bilo zdravil. Vsak drug otrok je umrl do 5. leta starosti v povprečju, ne. Pa do 15. leta jih je verjetno še pol. In koliko boš ti bil mehek, sproščen, nežen, razumevajoč, pomirjujoč, če imaš tako, če veš, kaj te čaka v prihodnosti. Se tudi tak način življenja je bil glavni motiv, da se je toliko razvila tehnologija, pa znanost, pa higiena, pa medicina, pa farmacija, zato da smo premagali naravo. Danes probi skupati en 10-metrski jark, meter globok na roke, ali pa enega reči, ne prije z bagarjem, pa ti to skopljam, s tem dela koliko? 1 uro, če pa to na roke kopuje, pa dela koliko? Par dni. In zdaj, kdaj boš lažji
imel čas za prijatelje, za partnerja, za otroke. Če ti bager pomaga ali če ti ne. In je pa logično, da te ljudje je bilo popolnoma nemogoče, da bi bili bolj človeški, ker je bilo življenje nečloveško. In zdaj smo pa s vsem tem razvojem ustvarili okolje, da smo se lahko vedemo bolj človeško, sem noben tu več ne zna. In pa je tako, ko si rekel, odtujeno. Pa čeprav imamo čas, ga nimamo za čustven del življenja, ampak ga usmerjamo v recimo hiperproduktivnost in to, da preusmerjamo svojo pozornost na Instagram, na Facebook, na internet. Vemo vse, kar se dogaja kjerkoli po svetu, ko pa ga vprašaš, kak je pa kaj s tvojim otrokom, ja, nekaj je fejs narobe, začel se rezati. Pa ne vemo zakaj. Čudno, ne? Mislim. Zdaj, če stopiš na pot spremembe, začneš delati na sebi, kako veš, da si na pravi poti, oziroma kako ostati na tej poti? Zaradi tega, ker jaz dostikrat vidim, da ko je nekaj hudo, je lahko delati stvari, lažje delati stvari, ki te vlečejo. Pa prideš do ene točke, ko si nekako zadovoljen s stanjem, ne, čeprav še imaš potenciala ful, se tukaj ustavi, zmanjka motivacije, zmanjka volje. Kako prepoznati, da si na pravi poti in vztrajati na tej poti? No, pri nas to spet izhaja iz telesa. Zvajam, v bistvu dobiš zelo jasno, ali pa ne zelo jasno, zvajam dobiš vedno bolj jasno opozorilo ali pa potrditev, da to, kar počneš, je v redu ali ni v redu. In bolj, ko sebe čutiš, pa bolj, ko sebe zaupaš, skozi vaje, ko bolj čutiš telo, pa spreminjaš tisto, ko vidiš, da ni v redu, tega je manj, pa onega, ki je v redu, je več. Imaš več zaupanja v sebe in bolj, ko sebe zaupaš, bolj lahko zaupaš tudi drugim. Ne vsem, ampak začutiš. Ker v bistvu ta referenca, kom lahko zaupam, vedno izhaja iz lastnega zaupanja vase. Zdaj, da ti imaš lahko pretirano zaupanje vase in si zaupaš 100%, kar je spet narobe, lahko imaš pa pretirano nezaupanje vase in pa imaš nepotrebno tremo ali pa čutiš nekaj, pa rečeš, pa ne more biti to res, je nekaj druga, to ni prav. In ker ne moreš sebi zaupati, imaš tudi popačeno zaupanje do drugih. In zaupaš ljudem, ki jim ne bi smel, ali pa ne zaupaš ljudem, ki bi jim lahko zaupal. Ne? In seveda, ker tudi to, ko si rekel, to vprašanje je odgovor več glav, več ve. S tem pravi, ko bi pa rekli, več teles in več glav, več ve. In če imaš ti neko solidno socialno povezanost, saj z partnerjem, če ne še s kom drugim, ti bojo oni tudi, ko se boš pogovarjal z njimi, pa dal malo več čustev ven, bojo tudi oni dali več čustev tebi nazaj in pa bojo tudi oni, kako oni tebe vidijo, pa kako ti sebe vidiš in pa imaš pa že toliko inputov, da je verjetnost, da boš sprejel dolgoročno slabo odločitev izjemno majhna. Seveda pa ni šans, da boš pa lahko, da bi rekel, če boste delali IQ, boste šli pa v ravni črti direkt proti cilju in se nikoli ne boste narobe zavili. Tako kot jaz, recimo, ko sem te iskal, sem kao GPS mi rekel, ti si tukaj, pa se pa izkazalo, da si par 100 metrov naprej. Ne? Ampak sem pač tam pri teh prijaznih ljudeh so povedali, da to ni ta številka, pa da ne grem še naprej dol, pa da bo tam pa bilo in je bilo vse v redu. Ne? Kalabi pa recimo, ne vem, v Ameriki lani je bilo, da je na isti način ena punca narobe zavila in je parkirala pred eno hišo, ker je mislila, da je GPS je pokazal, da je to. In pol je ta v tej hiši začel streljati ven in jo je ubil. Recimo, če bi ki živel 7000 km bolj zahodno, bi lahko ta napaka, ki je zdaj tukaj se razpeljala v to, da sem imel pač prijeten pogovor s tem človekom, ki ima tako stisnjeno vrat, ne. Pa mi je še odprl ograjo, nisem rikvrt srinil na glavno cesto, ampak rekel, da je kar na dvorišču obrniti, ne, pa boste šel ven. Sva bil je zelo prijazen, ne. Hla bi bil pa, ne vem, nek razbojnik, pa bi rekel, ja, da je kar tukaj obrniti, pa bi pa je šel not, bi me pa, ne vem,
lahko ropali, ne? Ali pa, če bi v Ameriki tako na napačno hišo zavil, pa bil noter nek paranoičen tip, ki kdo ve, kako otroštvo je imel, pa kdo ve, kdo ga je vse zlorabil, da je tak postal, bi pač ne bi bilo več. Ne? In tukaj zaviješ narobe, tudi pri tem. Tako sem rekel, namen AEQ je, da vedno težje ponavljaš napake, ne pa da napak nimaš. Če napak, to je ta in to sem videl v tem nadaljevanki Breaking Bad, je bil tak Gustavo Fring, če si gledal. No in je dal tem Walter Whiteu, ki ga je povabil Kenovič, da mu je juho skuhal, ne. Je rekel, da ti dam najboljši poslovni nasvet vseh časov, ne. In pa je Walter, kaj pa je to? Pa je rekel, ne ponavljaj napak. In pa gledaš, sej je res, ne. Ker če ne ponavljaš napak, si bistveno bolj učinkovit. Bolj, ko si učinkovit, manj imaš kroničnih problemov. Sam je pa spet caka tukaj, da višja učinkovitost, če ne znaš ustaviti, te spet pelje v previsoko obremenjenost in greš pa spet v kronično senzorno-motorno amnezijo in začneš svojo učinkovitost zlorabljati. In pa spet dobiš problem. In tukaj pa ponovadi ženska bi mogla biti tista, ki bi moškemu, ki je toliko učinkovito v reševanju problemov, pa da je ta moški dovolj pomen, da ji je mar za njega, bi mu rekla, lej, dragi, daj ti, zdaj se pa tukaj ustav, pa počakaj malo. Se pravi, da greš v zavestno, v narekovaji, depresijo, pa se aklimatiziraš, tako kot teka na Himalajo plezajo, ne? In pol, ko se navadiš na to, pa greš pa spet naprej. In pa se zelo težko zmotiš. Je pa jasno, pa hitrost napredovanja dosti nižja, kot če bi šel z močjo volje in bi sam šibal ko raketa. Pa enkrat boš pa ostal brez goriva. Za meni, ko te poslušam, koliko enih stvari, ki so zelo smiselne, pa tudi po mojih izkušnjah, po mojih opažanjih zelo delujejo. Mene zanima, ko si to metodo sestavljal, koliko si jo temeljil na sebi oziroma na svojih spoznanjih in jo preverjal tudi na sebi. Je nekak tak tek na začetku? Ja, tudi kasneje. Ne samo na sebi, ampak seveda pa tudi vedno bolj na strankah, ko vidiš iste vzorce, ki se ponavljajo, in pa vidiš tudi, kakšni so njihovi odzivi na tisto, kar si jim razložil, pa kar so čutili skozi vaje, pa kako si jim razložil, kaj vaje so, in pa si počasa poliral razlago, iskal boljše primere, več, ko si vedel skozi svojo, ko sem vedel skozi svojo, pa bolj kot žena to razumela skozi svojo izkušnjo, bolj sva tudi razumela, zakaj imajo stranke take odzive, in pa sva v bistvu spoznavala nove primere ali pa drugače uporabljala, drugače znala interpretirati fizikalni zakon, ki določa vedenje ali pa rezultate, posledice določenega vedenja. In pa bolj, ko to razumeš, pa več časa, ko se vloži v to, večja je tako globina razumevanja in širina, in pa vedno lažje pač ljudem razložiš, da oni razumejo, kaj jim hočeš povedati, pa da znaš to tudi, to je bilo recimo prej dosti velik problem, ker ni bilo še dosti izkušenj z doziranjem, koliko povedati nekom, da ne bo ne premalo, ne preveč. In to je ful težko. Zdaj, če mu poveš premalo, je premalo, če mu poveš preveč, je pa lahko prevelika doza resnice, ki te pa pol lahko strese. In pol dostikrat ne pridejo več k sebi, ali pa dolg časa ne pridejo k sebi, ali pa pobegnejo stran od tega, kar si mu povedal, ali pa od tebe, ki si mu to povedal, ali se pa borijo proti tebi, ki si mu to povedal. Se pravi, ker imajo simpatičen odziv, ali beg, in pa se učiš na napakah, tudi seveda lastnih najbolj, pa jih te ponavljaš. Med vama ženo še prije do konfliktu? Glede na vse to, ravno vse vem, da je malo naivno vprašanje, samo zanima me na kak način. Potem skozi vso to znanje, ki sta ga akumulirala, nabrala spoznanja, koliko lažje je, no? Vedno manj je otročje. Ni tistega užaljenosti, ni unga pretiranega, ni, se pravi, više, ko imaš čustveno zrelost, tako kot sem že rekel,
bolj racionalno lahko reagiraš na čustvo. Ali tisto, ki ga jaz dobim od nje, ali pa tisto, ki ga bom jaz dal njej. Se pravi, vedno manj deluješ instinktivno ali pa iracionalno, ker tam ne moreš, ker iracionalno vedenje obide čelne režne, se pravi ta frontalni del možganov. In zdaj, ker obide funkcijo čelnih režnov, ne moreš predvidevati, kakšne bojo posledice tega, kar narediš, ali pa boš naredil, ali pa si dobil, bojo bile v prihodnosti. Ker čelni režen ima to funkcijo, da poskuša zračunati, kakšne bojo posledice tega dejanja, ki se je zgodilo ali pa se bo zgodilo, in pa na osnovi tega razmišljaš, ali je to prav, da boš to naredil, ali ni prav, da boš to naredil. In seveda, višja kot čustvena zrelost, za kar mora biti pa nižja senzorno-motorna amnezija, večja je verjetnost, da tudi če se meni čustva dvignejo, ko mi ona kaj takega reče, ali pa jaz njej, bom pri tem, kaj bom naredil, najprej vsaj na kratko razmislil, kakšne bojo posledice tega, kar bom naredil. In pa so seveda te konflikti, prepiri vedno manj nezreli. In je pa tak prepir vedno večkrat pripelje do dobrih rešitev, pa vedno manjkrat ustvari še slabše stanje, kot je bilo pred prepirom. Se pravi, in to je spet ena od stvari, ki v IQ rečemo, da pač odraslo vedenje je, da odrasla oseba več stvari uredi, kot naredi, se pravi, ali pa več stvari uredi, kot pa jih pokvari. Otrok pa več stvari pokvari ali pa naredi nered, pa ga ne more urediti. Ne? In zdaj prepir, če je tak, da pripelje v boljšo rešitev, je recimo temu odraslo vedenje, če pa prepir pripelje do še slabših rešitev ali pa še slabšega stanja, pa neodraslo ali pa otroško nezrelo vedenje. In tega je vedno manj, unga je pa vedno več. Misliš, da je možno priti na stopnjo čustvene zrelosti, da nikoli več se to ne zgodi? Ne. Mislim, da ne. Mislim, ne bom rekel enkrat kasneje, mogoče moji vnuki, da bojo pa že, to je zdaj čisto teoretično. Sem že čisto po logiki, da je človek analogen sistem, ki pa vedno v analognem sistemu je pa vedno prisotna določena napaka. Problem analognega sistema pa je, da višja, ko je hitrost delovanja sistema, večja je napaka. Zdaj, če bomo mi nadaljevali z upočasnjevanjem življenja, pa prepuščanjem, da bo hitrost življenja kontrolirala ali pa omogočala bolj tehnologija, pa bo tudi vedno manj napak. Ne moreš pa biti brez napak, če se ne spremeniš v digitalni sistem. Če se pa spremeniš v digitalni sistem, pa nimaš čustev več. In pa nisi več človek. Se pravi, motiti se je človeško. In tudi potem, ko se nekaj pokvari, ko se nekdo zmoti, veš, da je človek, ni pa mašina. To se mi zdi to pomembno povedati, zaradi tega, ker to se tudi ljudje potem, ko neki metodi sledijo ali pa nekemu načinu, jaz vidim to pri jogi, pri meditaciji, da pričakujejo preveč od sebe in si ne dovolijo več tega, da popustijo, oziroma da jim še spet se to zgodi. Ne? In se mi zdi to pomembno povedati, da je praktično nemogoče čisto rešiti to. Ne? Mislim, teoretično je mogoče, sem boš pa mogel za ceno, da boš bil popoln, boš mogel dati svoje življenje. In tudi en od načinov, da držiš svoje življenje mrtvo, se pravi, da nimaš čustev, je, da greš v perfekcionizem. Ker perfektno pomeni, da nekaj izrihtaš, da je popolno in pol tako ostane. To je perfektno. Ampak pomeni, da mora biti neživo, ker če pa nekaj živo se pa skozi spreminja, torej ne more biti nikoli perfektno, ali pa je lahko perfektno samo en kratek čas. Imamo še eno rožo, mislim, da je orhideja, ki zacveti na vsakih 5 ali 6 let. In samo za eno noč. In tisti vrtnar, ki to ima, čaka na to eno noč in takrat vidi to perfekcijo, ki pa je par ur. In pa spet to uveni in pa ta roža izgleda čisto tako
brez veze, tako pač neki listi zeleni naslednjih 5 let in spet čakaš tisti kratek trenutek. In seveda, če si živ, imaš tudi v svojem življenju trenutke, ki rečeš, to je bilo pa popolno. Sam pa takoj veš, da bo postalo to spomin. In zdaj, če imaš to v spominu, lahko rečeš, se ni bilo slabo, ne? Se sem imel več takih perfektnih trenutkov in ti pa ni hudo, ker dojameš, ker si živ, da pač je nekaj lahko za kratek čas popolno, tako kot utrink, pa zgine in to je normalno življenje. Sem seveda pa čutiš pa strah, pa žalost, pa obup, pa take podobne, zakaj je treba tega, da je konc, ne? In pa je dostikrat lažje, da se spremeniš v nečutečo živo bitje, se pravi neke vrste kopijo stroja in pa taki ljudje se pogosto grejo, ko grejo v zelo hudo pretiravanje, pa dobimo tisto, da je perfekcionist. Sam pa se pa iz perfekcionista do norosti pa je dosti malo. Ravnovesje torej, ne? Ja, aiku, to je equitas, to je latinsko za ravnovesje. Pred kratkim sem prebral, mi je bilo tako všeč, je en mojster vzhodnjaški umrl in so vprašali enega njegovega učenca, kaj je najrajši počel. Pa je odgovor tega učenca bil, da je najrajši počel tisto, kar je počel v danem trenutku. To mogoče se mi zdi tudi pomembno, ne? Da si nekako osredotočen na to, kaj počneš, ne da ti misli skačejo na 500 strani. Tudi AEQ, kaj pri tem toku misli, to je meditacija, na primer, tisto, kar dela na tem. Pri AEQ-ju mislim, da dihanje dosti pomaga pri tem, ali na kak način, ker imate vaje, dihanje, odnosi, ne? Zdaj tukaj imamo spet uporaba, izraba, zloraba, ne? Ker zdaj, če ti si osredotočen na tisto, kar delaš, sploh če je nekaj takega, da moraš biti zavestno pozoren, kaj delaš, pa je to okej. Zdaj, če pa moraš absolutno vse gledati na to, da čisto vsako stvar, ki narediš, tudi ko boš šel ven vrata, pa boš vrata odprl, da boš se točno zavedal, kaj dela z roko, kak si prijel, kak je občutek kljuke, ali je hladna, ali je topla, ali ko pritisneš kljuko dol, ali gre gladko, ali se zatika, ali se vrata odprejo brez nekih čudnih zvokov, ali ne, ali so podmazane, ali niso, kaj boš imel še pol od življenja, ne. Se pravi, point je, da imamo glih podzavest imamo zato, da kontrolira večino stvari, ki jih delamo v sedanjosti, zato da mi lahko na zavestni ravni razmišljamo o pretekli izkušnji in prihodnosti in da ne ponavljamo napak. Ker zdaj, če si ti skozi fokusiran na to, kar delaš v sedanjosti, ne moreš zraven razmišljati še o preteklosti pa prihodnosti. In pol je verjetnost, da boš napredoval v prihodnosti relativno majhna. In pa recimo tudi te gospodnjaški, ko so recimo mojstri, guruji in podobno, vidiš, da so dosti tako, da se ne spreminjajo, da je skus v nekem mehurčku, kjer živi po nekih pravilih in se ne prilagaja toliko s tem, kar se dogaja v okolju, ker je včasih dober, včasih pa tudi ni, ne. Zdaj pri AEQ-ju je pa to, da ti, ko delaš vajo, se poskušaš osredotočiti na to, kar delaš v sedanjosti in potem skozi to, da se bolj čutiš, lažje razumeš, kaj se je s tabo dogajalo v preteklosti, pa določiš, kjere napake si počel v preteklosti in jih potem poskušaš za nižjo motorno amnezijo in lažjo spremembo vedenja ne ponavljati v prihodnosti. Cel čas plavaš ali pa se preklapljaš iz sedanjosti v prihodnost, pa v preteklost in to delaš skozi in analiziraš, kakšne so posledice tvojih preteklih dejanj in če je to, kar zdaj delaš, željen ali neželjen rezultat, glede na to, o čem si razmišljal 2 dni nazaj, ali se dejansko zdaj to dogaja, ali se dogaja delno, ali se ne dogaja, da si 2 dni nazaj načrtoval nekaj druga, pa se zdaj ni to uresničilo, pa je zdaj to dobro ali je to slabo. In pa na osnovi tega vidiš, kaj si 2 dni nazaj narobe naredil ali pa prav naredil. In na ta način postopoma povečuješ verjetnost, da se bo prihodnost zgodila bolj na željen način, pa manj na neželjen način. In seveda vaje so del tega. Pri dihanju, AEQ dihanje
drugače verjetno kot večina drugih metod, predvsem zaradi tega, ker se pri dihanju osredotočamo predvsem na to, da ljudje, ki izvajajo dihalne protokole ali pa dihalne vaje, začnejo čutiti kako kronična zakrčenost mišic, še posebej v trupu, med čeljustjo in med medenico, vpliva in usmerja ali pa omejuje dihanje. In še najbolj se osredotočamo pa na to, da taki se uči dihanje, počasi začne zmanjševati oklep okrog prsnega koša. Ker kaj sem pač ugotovil skozi razvoj, je to, da bolj ko lahko spremeniš obliko prsnega koša, da jo pri vdihu, da ga razširiš, povečaš, se napihneš, pri izdihu ga pa stisneš skupaj, se pa sprazneš, bolj učinkovito lahko uporabljaš agresivna čustva. Agresivna čustva so pa tista, s katerimi se premakneš naprej. Zdaj pač, da vplivaš na stvari, zato da se po drugem Newtonovem zakonu, ki sem ga prej omenil, če hočeš spremeniti smer in hitrost gibanja, moraš na ta predmet ali pa na to, kar se premika, delovati silo. Torej, če hočeš delovati silo, rabiš agresivna čustva. In zdaj, običajno že v otroštvu, ker otrok s svojimi agresivnimi čustvi ni mogel vplivati na smer in hitrost gibanja družine in staršev, ki je bila pač taka, kakva je bila, če je bilo to otroku ustrezno ali ni bilo ustrezno, ali otrok videl v tem, da če bo on se to učil tako živeti, ko mu starši zdaj kaže, da bo imel dobro prihodnost ali slabo prihodnost. Ker pa pride pa recimo na obravnavo mama, ki živi recimo hčerko, hčerka je stara 19 let, mama je stara 45 let, ločena, težka ločitev, krek, recimo otroka sta uporabljala en ali drug partner kot vzvod moči proti partnerju. Ona je zdaj vsa neka bolj depresivna, razočarana, služba, dom in hčerka, in pa jamra, da hčerka je cel dan v sobi, da uspi do 12, da nič od nje. In pa jo vprašam, kaj vidi, ko gleda svojo prihodnost. Kako to mislite? Kaj ona vidi, ko vas gleda zdaj? Ker vi kažete, kakva bo njena prihodnost, če bo živela tako, kot vi naslednjih 25 let, bo tam približno, kot ste vi zdaj. A ste vi srečno tam? Ja, ne, nisem. Kaj lahko pa pričakuje? Ko pa je tako, kot da ste vajenc pri majstru, ki ne zna dobro delati, in vi vidite, da ta mojster ne zna dobro delati, ali boste pa vi z optimizmom gledali v svojo prihodnost, da boste vi imeli isto probleme, ker ne boste znali, žlebov narediti, ker jih že vaš mojster ne zna. Ampak zdaj, pri mojstru ti lahko rečeš, ok, ne bom se učil pri tem mojstru, bom šel k drugem, boljšem. Kaj boš pa naredil pri tvoji mami ali pa pri očetu, če pač sej živi najbolj, koliko zna. In zdaj, ko ti skozi IQ začneš boljš razumeti, da so vse, kar se dogaja v prihodnosti, je posledica dejanj v sedanjosti in v preteklosti, pa začneš drugače gledati na to in pa recimo skozi dihanje začneš bolj premikati prsten koš in pa začutiš več moči in pa skozi dvig čustvene zrelosti se učiš, kako ta agresivna čustva uporablja, zato da spreminja smer in hitrost svojega življenja. In pa ta mama začne vedno bolj videti, da lahko naredi stvari, da ji bo jutri boljš kot danes. In pa gre ven iz tega, recimo, kronične brezizhodnosti, razočaranosti, užaljenosti, ali pa doskrat, če pove, ja, se najbolj mi gre na živce, ker je bivši mož zdaj najdu drugo, pa z njo čist drugače živi, ko je z mano in zdaj je postal tak zabaven, pa skozi okrog hod, ko je bil pa z mano, je pa skozi sam delal. In pa je še bolj, zakaj jaz nisem mogla imeti takega partnerskega odnosa, ko ga ima on zdaj 100. Čeprav je spet vprašanje, kako dolgo bo imel ta partnerski odnos, ampak ona vidi, pač koliko je zdaj, koliko bo lahko čez 10 let, ker ti se nič ne nuca. In se pa skozi IQ dihanje začne sploh zavedati, koliko
je zategnjena, da ne more dihati. In pa seveda težji, ko dihaš, bolj si neživ in težji, ko si živ, težji imaš dober partnerski odnos. Zdaj mogoče ona druga ženska, s katero njen mož je bolj živa, lahko bolj diha. In pa je ona njega spet, ker na to, kako moški živimo, pa itak največji vpliv njegova ženska, če nam je to moškim všeč ali pa ne. In pa skozi dihanje, v bistvu z dihanjem zmanjša zakrčenost mišic v trupu in zmanjša strah pa neučinkovito uporabo agresivnih čustev in pa v bistvu lahko začne bolj jasno, točno in pravilnejše vplivati na smer in hitrost svojega življenja in s tem počasi spreminjati možno prihodnost. Eno stvar me še zanima, glede na to, da so rekli, da imamo več časa za delo na sebi, se ti zdi, da smo lahko tudi glede kolektivnega bolj optimistični v prihodnosti, kot posledica tega spreminjanja na individualni ravni? Ja, jaz mislim, da ja, ker vedno vidimo, če pogledamo zgodovino, vedno vidimo, da pač imamo najprej 7 let debelih krav, pa imamo 7 let suhih krav, pa gremo spet v debele krave in zdaj dejansko vidimo, da je sploh Zahod je zdaj dejansko toliko nerealno deloval toliko dolg časa, da zdaj se ta način delovanja, ki temelji na tem, da smo občudovali stroje in hoteli biti vedno bolj podobni strojem, zaradi tega, da smo bili vedno bolj učinkoviti, pa imeli vedno manj čustev, in bolj kratkoročno smo imeli rešene vse probleme. Tam leta 90, recimo, kaj nam je pa manjkalo? Vedno boljš nam je šlo, bilo je še zmeri dosti tako naravno okolje in bolj tudi po raziskavah nekje zdaj vedno bolj določajo, da smo le okrog leta 2000 dosegli vrh zahodne civilizacije, pa smo se začeli pa spuščati, da se pa vzhodna civilizacija dviga, ker oni pa delujejo bolj po desni možganski polovici in so bolj navajeni delovati skupinsko. Zahodnjaki smo bili pa bolj navajeni delovati vsak za sebe. In zdaj, bolj ko bomo videli, ko gre unim boljš, bomo mogli tudi mi postajati taki in pa je tudi ko tukaj lahko ljudem pomaga, ker en od glavnih namenov, nisem o tem govoril, da ne bo to preveč strokovno izpadlo, ali pa en od glavnih namenov AIKU metode je, da omogoči večanje normalnega delovanja možganskih polovic. Se pravi, da desno uporabljamo za to, da znamo biti skupaj z drugimi, da smo bolj živi, levo uporabljamo pa za to, da zagotovimo vse, kar rabimo, da smo živi. Ker zdaj smo šli pa na Zahodu v individualnost, ne? Vsak za sebe, vsak je bil proti vsakem, kapitalizem kot tak, ne? In smo v bistvu dosegli to, da smo kot samostojni smo lahko bili zelo uspešni, ampak obenem smo bili pa vedno bolj sami in pol v tej osamljenosti pol propadeš. Ne? In zdaj ta model leve možganske polovice se je počasi prišel do maksimuma in zdaj se pada dol in zdaj pa desna možganska polovica se dviguje gor in ta je pa čustvena, ta je taka, da zna povezati ljudi skupaj v skupnost, zato da kot skupina so boljši kot pa vsak za sebe. In pa jaz mislim, da bomo zdaj šli v ta del razvoja, da bo desna bila vedno bolj aktivna. Delovanje po levi možganski polovici bomo pustili pa tehnologiji. Ne. Ena od stvari je pa tudi ta, da manj ko je energije ali pa tudi denarja, pa več ko je časa na voljo, bolj rabiš desno možgansko polovico. Več ko imaš energije ali pa denarja, manj imaš časa na voljo, bolj rabiš levo. Tako da se bo to zdaj po moje premikali. Pa tudi vidimo, da so otroci že toliko razdvojeni, pa niso sposobni imeti nekih medčloveških odnosov ali pa malo bolj globokih čustvenih odnosov, da to pa že resno ogroža tudi nadaljevanje vrste, ker je otrok vedno manj in pa v določeni točki bo vedno več ljudi videli, da je to resen problem in bo pa se iskali rešitve. In ena od takih je tudi AIKU. Aleš, hvala.
me veselilo.